Iisus, et noi, ca-i Tebie spovim, ca-i să-mi-e zgodila înțoi, glixidemur pred dnim. Je pršu ed mladi fant, oblečen je v en sončni gvant, je bil vesel, lepo je pel, je mene gori budil. Jaz sem se pa prestrašil bil, naleta nebeški šajn, sem hitel gor ustajati, sem mislil, da je že dan. Ta angel pa ni gmaha dal, zmeraj me je klical seboj. Tja doli v mesto Betlehem, glih obed najstih ancoj. Pod mestom stoji skalica, pod skalco pa stoji štalica. Noter leži mlado dete, ta mat pa pred njim kleči. Okol štalce velik sneg leži, skoš pranjce pa noter veter frči. To dete od mraza bilo ječi, ki je stvarnik vseh reči. Da je človek tako neusmilen bil, da Boga ni v hišo spustil, da je mogel trpeti on takšen mraz, ki je odrešil nas. Da je mogel trpeti on takšen mraz, ki je odrešil nas. Hvala. Hvala ljuba. Hvala ljuba za tale lep uvod v današnje srečanje. Ljuba Jenče je pred 33 leti v glasu ustnega izročila ljudi zaznala, da ohranja spomin sveta. Skozi svoje petje temu spominu daje samo sebe v ta in v novi čas. Zbira, poučuje, ohranja in interpretira. Izvoli, Rob. Zveza deluje se, vidimo, slišimo. Je vse v redu. Danes vam bomo podali sporočila preobrazbe zemlje in človeka. Vsak od nastopajočih je predan svoji poklicni poti in poslanstvu. Med nami je skupen klic za deliti sporočilo. V nas je ta klic, za katerega je vsak poklicen. Klicu sledimo, koga delimo naprej. Zastoj v teh časih ni zaželjen. Bodi si na ustvarjalnem področju, v zdravju, odnosu do narave in zemlje, ko je zastoj, ne teče življenjska energija. V biosferi okolja se to prepoznava v stanju štirih elementov, vode, zemlje, ognja in zraka. V geomantiji prepoznavamo stanje ekološkega zdravja. Mikrofončke, če izključite, prosim. V geomantiji prepoznavamo stanje ekološkega zdravja na osnovi eteričnih pretokov prostora, duhovnega ozadja in temeljnega biopolja zemlje, ki je neposredno povezano z našim biološkim zdravstvenim počutjem.
Zemljenje je danes odločilnega pomena ne samo za dobro počutje, enako tudi za ustvarjalni stik z frekvenco zemlje. Tako kot so stara ljudstva vzdrževala odnos do svetosti prostora na svetih krajih in v svojem posvečenem delovanju pomembnih obredov za preživetje skupnosti. Z zavedanjem, da preživiš, ko si del organizma zemlje, z svojo vlogo dajanja in prejemanja na osnovi vloge, ki ti je dana kot naloga. Danes je pojem naloga posebej pomemben. Povezan je z odgovornostjo, poklicanostjo, ki pa rabi prizemljitev v prakso skozi razumevanje krize, stiske in bolečine lastne in skupne. Tudi velike vizije iščejo poti v uresničitev skozi soočanje z stanjem tako, kot je. Nujno potrebne so prakse vzdruževanja nasproti, svetlobe in teme, bolečine in inspiracij, zdravljenja in transformacij, intuicije in razuma, preteklosti in prihodnosti v sedanji čas in prostor. Imamo na voljo nova orodja za komuniciranje in prenos informacij. Digitalni čas nas postavlja v nov kontekst komuniciranja na daljavo in zavedanja, da prihaja čas telepatskega sporazumevanja. Duhovna zavez zemlje se je po ugotovitvah geomantije, ko ciklično spremljamo spremembe v biopolju zemlje, spotencirala. Na voljo nam je za razvoj zavesti kot nova faza evolucije. Sovpada z prerobami starih ljudstev in vidcev, vizionarjev in ljudi, ki so bili pred časom z svojim znanstvenim, kreativnim, umetniškim raziskovanjem zavesti človeštva. Ko govorimo o naši skupni zavesti, je povedanju duhovne znanosti vedno preplet z zavestjo zemlje. Smo soodvisno živ organizem. To pomeni, da je nastala posledica kršenja naravnih zakonitosti naravne civilizacije z vsemi kompleksnimi verižnimi reakcijami v ekosistemu okolja, za nas nauk, kako obravnavati vzroke v skupni sliki dojemanja, temu rečemo holistično. Kakšno sporočilo nam daje zemlja? Enako z napredkom digitalne dobe in moderne tehnologije velja vključevati kreativno prakso sodelovanja z inteligenco zemlje. Kaj nam govori zemlja? Kaže nam ogledalo. Kako se pogledamo v to ogledalo? Na kakšen način to počnemo? S kakšnimi čutili in zaznavami dosegamo dostop do duhovne zavesti življenja? Je nastala situacija v nas aktivirala primerno zdravljenje, ko privzemamo pobudo pri preobrazbi, da nam je mar, da smo sami sprememba. Torej, kako ponotranimo vase zunanjo sliko sveta? Kaj vidimo v sebi, kar je tudi skupno? Rad bi vam na kratko podelil ključne ugotovitve geomantičnih analiz na tem skupnem polju zavedanja skupnega imenovalca naše skupne slike. To so, iti naprej v evoluciji sebe, v stiku s tistim, ki je bilo do zdaj prikrito, latentno, kot del kolektivne paradigme, je del širše zavesti, povezanosti z naravo in skupnostjo. Imenuje se tudi senzibilnost z naravo, ki je v ekologiji pojem povezan z čutenjem sil, ki dajajo življenje. Obstoječ okvir dojemanja COVID zdravstvene krize
razširiti v širšo sliko. Lahko rečemo, da je ta slika barvna v vseh barvah, v primerjavi z obstoječo, ki zdaj dominira, ki je črno-bela. Nove kreativne možnosti za pomoč okolju razvijati iz lastnih intuitivnih resursov. Intuicija je srčika skritega potencijala, ki nam daje zavedanje in prepoznavanje dinamike zdravljenja in ustvarjanja. Rabimo cikličen odnos do vključevanja v novo obdobje. To pomeni vedeti, kako generirati novo, da si del rešitve in ne problema. Priti v stik z verom rešitve je nujno, da lahko izstopimo iz stare pozicije, ki duhovno ne obstaja več. Ponavljam, stara pozicija na duhovni ravni ne obstaja več, je le v naših predstavah. Vabim vas uvodoma v kratko meditativno uglasitev, tako da bo naš dogodek res lepo sinhroniziran. Na začetku se tudi sprostimo. Dovolite, da vas vodim na kratko z meditacijo uglasitve. Minutko bo trajalo. Za ostale prosim, da izključite mikrofončke. Zapremo oči in čist preprosto vdihujemo iz planetarnih oceanov in izdihujemo skozi stopala v zemljo. S tem se uglasimo z zavestjo zemlje in sprostimo. Vdihujemo v celo svoje telo in z izdihi sproščamo skozi stopala v zemljo. Vdihujemo iz sonca v celo svoje telo in z izdihi izdihujemo skozi stopala v zemljo. Vdihujemo še iz planetarnih gozdov v celo svoje telo in izdihujemo skozi stopala v zemljo. In ob zaključku za par trenutkov vas vabim, da se povežemo od srca do srca vključeni v našem dogodku, občutiti to našo mrežo, kako smo na ravni srca med sebojno povezani. Hvala. Hvala vsem nastopajočim za odziv in pripravljenost deliti skupno sporočilo za ta čas. Odzivnost je tudi eden od kriterijev pri preobrazbi, da odpravljamo tekoče zastoje in zagrabimo priložnosti za nove prehode. Pravočasnost postaja velik faktor kot merilo uspeha. Bodi si v odnosu do podnebnih sprememb ali ko odpravljamo ekološko krizo. Vabim vas k dogodku, da se naužijamo dobre hrane, ki nas krepi v vedenju. Znanje je tudi hrana. Vedeti pomeni imeti tudi odprto nebo. Drugi pol je pa prizemljitev v prakso. Hvala za vašo pozornost. Karin, izvoli.
Mikrofon. Mikrofon c'è cari incluci. Ja, še enkrat lepo pozdravljeni vsi, tudi z moje strani. Hvala Robijo za tale zelo lep uvod. Ne se čist kratko predstavim, sem akademska slikarka, vnašam pristope umetnosti v različna področja, od izobraževanja do projektov trajnostnega razvoja za celostno obravnavo človeka in pokrajine. Danes bi z vami rada spregovorila skozi podobe, ker je to moje primarno področje delovanja in v bistvu zaznamuje jo tako naš notranji kot tudi zunanji svet. S tem, da praktično pomenijo komunikacijo, sicer so v današnjem času, lahko rečemo, izrabljene, ker je to, v bistvu smo bombardirani z vtisi, z različnimi podobami in to je pol tudi tist, kar se v psihologiji imenuje kot revščina bogatih, ne, ker si ne vzamemo dovolj časa, da izkušnje poglobimo, da praktično vse te vtise tudi resnično predelamo v svoji notranjosti, tako da bomo skušali zdaj bom skušala skozi to prezentacijo vas popeljati skozi ta lepi vidik podob, upam, da bo navdihujoče, mogoče še za začetek eno kratko pojasnilo, ko smo se pogovarjali že v lansko leto, ko smo za solstici pripravljali konferenco, pa letos ponovno z nastopajočimi, glede samega naziva, ali ne bo to srečanje ali konferenca, ali kako bi to naše druženje poimenovali. In hkrati nekako pojasnilo tudi vsem, ki prihajate iz bolj znanstvenega področja, v bistvu smo ostali pri nazivu konferenca, ker tudi naš slovar pojasnjuje, da je to sestanek o kaki pomembnejši stvari, navadno z udeležbo funkcionarjev, strokovnjakov. Jaz mislim, da smo tukaj vsi taki, ki zelo predano opravljamo svoje delo in svoje naloge, ki smo si jih zadali na različnih področjih in res srčno želimo prispevati k spremembam v svetu in si potem lahko tudi nekako privoščimo tale, ne vem, ko ni rečem, izlet, no, na področje, ki je večkrat v samem poimenovanju rezervirano za bolj znanstvena srečanja. In če še z enega drugega vidika malce orišem to situacijo, tudi naši predniki so se včasih zbirali pod Sremsko lipo in razpravljali o pomembnih stvareh in pomembno je seveda, da so se zbirali prav pod lipo, ker lipa podpira srčno plat pri človeku, za razliko recimo od hrasta, ki nam daje predvsem vitalno energijo, zato so tudi že v antiki in tudi kasneje ranjene vojake polagali pod hraste in to naše izročilo nam tudi nekje daje to podporo, da se srečujemo na ta zdaj naš nov način, v elektronski obliki, ampak verjamem, da smo srčno povezani in absolutno močni, tako kot so bili včasih. Tako da, če se lahko sprehodimo skozi tele podobe, ki sem jih pripravila za današnje srečanje. V bistvu podoba odraža ne samo vtise, ki jih dobivamo od zunanjega sveta, ampak tudi se poraja v našem notranjem intuitivnem motrenju.
Tako da je vedno v nas prisoten ta dialog med notranjim in zunanjim. Hkrati je to dialog z naravo, z zemljo, z okoljem. Tako da imamo na eni strani podobe, ki odražajo to, kar ustvarjamo, in seveda način, kako zaznavamo svet. Skozi samo intuitivno notranje zrenje v bistvu razvijamo svoj osebni jezik, s katerim z svojimi globinami potem tudi lažje komuniciramo. Tukaj vam predstavljam sliko Ivan in labirint, ki je nastala za dobro prijateljico Ivano, ki žal danes ne more biti z nami. In je to kot portret, Ivanin portret, portret Ivane Leskovar, dolgoletne ravnateljice vrtca v Slovenski Bistrici in pobudnice veliko, veliko dobrih stvari tudi v širšem okolju. Tako da še en primer z razstave Stara vera v Idriji, v galeriji v Idriji, svetost prostora, dve podobi, ki povezujeta ena s kozmičnim, z nebesnim principom, druga z zemeljskim, kot smo tudi mi sami upeti v tej svoji individualni osi in povezani med tema dvema razsežnostima. Sliki sem razstavljala s pripisom glej sliko z zaprtimi očmi, ravno zato, da se naučimo zaznavati tudi drugače. In še en primer, ko so me povabili v knjižnici Sežana k sodelovanju, sem raziskovala, kakšen je notranji organizem mesta Sežana, in ki se v bistvu razodeva skozi prav ta vidik zvezde, ki je tukaj v tej prostorski instalaciji upodobljen. In taki izleti v pokrajino so seveda zelo blagodejni, ko v bistvu prepoznamo en popolnoma nov vidik, kako se nam lahko pokrajina odstira v tej naši komunikaciji. Labirint v Kosoveljah, v tem parku, ki so ga uredili kot zdravilni park, je tudi en tak vidik oblikovanja v pokrajini, pri katerem sva sodelovala skupaj z Robijem, in še letošnja izkušnja te razstave na ulici Raštel v Gorici, v Italiji, v okviru teh dogodkov, ki potekajo v obeh Goricah kot Evropski prestolnici kulture 2025. Tako da kraji se razodevajo skozi svoje arhetipe in tukaj sva z Robijem v bistvu razstavila arhetipe in pa tudi sam pogled na te energijske, vitalno-energijske duhovne razsežnosti obeh mest. Na obiske v kraje lahko hodimo tudi nadaljavo, tako sem v bistvu upodobila žusem kot sporočila preteklosti letos v jeseni. To je zanimiva izkušnja, ker sem bila povabljena k sodelovanju na Extemporu, na Žusmu, in v bistvu sem poskusila skozi ta telepatski obisk zaznati kraj, ker mislim, da bo še tudi nadaljna raziskava potrdila, no, kot eno tako izkušnjo za tudi drugačen način dela. In še zadnja postavitev, zdaj čist sveža poligona suhozidne gradnje v Sežani, v Živem muzeju Krasa v okviru projekta Poligon suhozidne gradnje in prenos znanj na mlade,
ki je podprlo Ministrstvo za kulturo. En tak lep primer sodelovanja z šolami, vrtci, za sam nastanek tega poligona z gomilami naravnega kamenja v živem muzeju Krasa smo zaslužni, kar lahko rečem, različni avtori, jaz pa predsednik partnerstva, arhitekt Danilo Antoni, nosilci veščine suhozidne gradnje in praktiki, Mitja Kobal, Ivan Pavlin, Dušan Okoren, David Trčon, Vojko Mahnič in Anton Pečar. In tudi to je šaram teh različnih aktivnosti, da v bistvu v skupnosti nekaj lepega nastane, harmoničnega, absolutno s pokrajino, kar odraža tudi, lahko rečemo, duha kraja na koncu in v bistvu prispeva k tej k doživetju prihodnih, lahko rečemo, obiskovalcev. Zdaj v tem projektu smo, tako kot običajno v Zavodu za celostni razvoj Anima Mundi, vključevali tudi prebivalce, sodelovali so šole in vrtci in z različnimi pristopi, predvsem vajami čuječnosti in senzibilizacije, smo se povezovali z kamnom, v tem primeru z suhim zidom. Tukaj na fotografiji je tudi tale vaja, kako se v bistvu z vajo povežemo s suhimi zidovi, praktično se zlijemo s celo to monumentalno mrežo suhih zidov na Krasu in tudi s tem lahko poglobljeno doživimo pokrajino. To je še en primer izpred let, projekta odstiranja znam prednikov na Polzeli. Skozi ta pristop skušamo vedno znova in usposobiti, ozavestiti prebivalce, da sami spoznajo, kakšna bogatstva skrivajo njihovi kraji in pa pripraviti turistične programe, ki obiskovalcem tudi nudijo nova znanja, nove vpoglede, da jih v bistvu naučimo, kako s pokrajino gojiti dialog, predvsem enakovreden odnos, se pravi, da se ne postavljamo več v tipično vzvišeno vlogo do pokrajine, kot smo se jo naučili v preteklih stoletjih, na žalost, ampak da enostavno komuniciramo z vsem, kar je okrog nas, na enakovreden način, se pravi, to so vse naši sodelavci, sopotniki, lahko rečemo bratje. In ne glede na to, če je to drevo ali je kamen ali je neka parcela, do vsega se je nujno odpreti in se naravnati zelo spoštljivo in sodelujoče, da lahko pridemo v ta globi stik z duhom kraja v končni fazi in da res začnemo nadgrajevati tist, kar nam narava in okolje ponuja. In s tem praktično dosegamo tisto, kar si tako zelo želimo v smislu trajnostnega razvoja oziroma reševanja vseh teh stranpoti, ki jih je prinesel sodoben razvoj. Tako da jaz bom zaključila zdaj s to zadnjo podobo. Opa. To je reka, ki je začela nastajati že leta 1999 v tehniki topljenega stekla. Ponazarja v bistvu tok življenja. Posvetila sem jo ravno povezanosti, ker je sestavljena iz različnih krožnikov in vsak, ko dobi ta krožnik, postane del tega toka. In v bistvu je to zelo enostaven način, kako lahko se vsi med sabo povežemo, kako vzpostavljamo, kako dajemo tej povezanosti čim večji pomen.
Tako da jaz upam, da je temu, da te naše podobe v prihodnje slikovale sveto življenja, oziroma, če lahko rečem, žlahtnost umetnosti, glede na to, ali so to zunanje, materializirane podobe ali pa naše podobe notranjega sveta. In vam želim čim več lepih doživeti in ustvarjalnosti. Tako da ustvarjalnost je v bistvu sestavljanje stvari, vsebin, zato da dobimo novo vrednost. In to je tista radost, ki jo znajo otroci zelo lepo začutiti in verjamem, da je vseh nas, sploh ki smo ustvarjalci, še vedno zelo, zelo živa. In tudi to stičišče v današnjem srečanju umetnikov, raziskovalcev, inovatorjev, ko vsak na svoj način skušamo iskati nove poti in odgovore na aktualno vprašanje, verjamem, da bo dalo marsikomu navdih in neka naša medsebojna prepletanja tudi za naprej. Tako da jaz zdaj zaključujem in predajam besedo Tadeji Jereja Kulin. Doktor Tadeja Jereja Kulin je izredna profesorica sistemov in turizma na Fakulteti za turistične študije, turistika. Je za raziskovalno in pedagoško delo je prejela številna mednarodna priznanja. Med leti 2008 in 2012 je opravljala funkciji prodekanje Fakultete za turistične študije turistike, nato pa prorektorice za mednarodno sodelovanje Univerze na Primorskem v letu 2012-2016. Predava tudi na univerzah v tujini, je članica katedre za kulturni turizem in kulturno dediščino turistike in tudi številnih drugih uglednih mednarodnih združenj. Od leta 2017 pa častna članica Mednarodnega inštituta za napredne študije na področju sistemskih raziskav in kibernetike in Color Mirrors mreže barvnih praktikov in učiteljev. Tadeja, izvoli. Hvala, Karin. Kar mal dolg uvod v bistvu je bil. A se vidi? Vidite? Vam moram povedati, da jaz ne vidim, ampak v redu. Tako da tehnika je, še vedno se učimo, kljub temu, da imamo leto in pol že prakse s tem, s temi informacijskimi pripomočki. Torej, perspektiva, s katere bom danes govorila, je perspektiva sistemskega mišljenja. Sliši se morda tehnicistično, včasih bi nekdo rekel metodološko, ampak je daleč stran od tega. Ja, če se vem zmotiti, vidimo samo na mizi, ne vem, če je tako mišljeno. Ni mišljeno. Ja, Tadeja, poskusi, tako kot smo imeli probo, ko smo imeli probo, si normalno pokazala prezentacijo. In je bilo vse v redu, ne? Ja, poskusi še enkrat. Še enkrat bom naredila, da vidimo, kaj se dogaja. Sam da ugasnem takole. Tako kot smo izvedli na probi, ja, bo sigurno normalno. Evo, zdaj bi morali bo še enkrat, kaj se... Bomo še enkrat poskusali. Ja. Evo. Takole. Še enkrat. Zdaj? Ja, zdaj povezuje. Zdaj je v redu, ja. Zdaj je v redu, ampak še vedno ni cela slika. Ampak je v redu, da prezentacija je prikazana. Prav. Tako da lahko začneš. No, super. Torej, svojih nekaj minut sem naslovila s skokom v sistemsko zavest. Sistemsko je holistično, je trajnostno, je strateško mišljenje.
In sicer bom govorila z vidika, ki mu rečemo zavest sistemskega mišljenja ali pa razmišljanja. V bistvu to ni, zlo, no, ni, teh, ni samo tehnicistično. Sistemski način mišljenja in razmišljanja je povezan z naravo, ki jo je kot največji živi sistem predstavil Ludwig von Bertalanffy v svojem delu Splošna teorija sistemov, to že v 30. letih prejšnjega stoletja. Ampak on ni bil prvi, on je bil prvi kot sodobnikov. Sistemsko življenje pa so živele že stare civilizacije, kot na primer Maji na področju današnje Gvatemale in Mehike, pa tudi stari filozofi od Platona, Sokrata in pa do Rumijevega učitelja Šemsa iz Tabriza. Do seveda, če gremo danes naprej, še do umetnikov, pisateljev, do Antoana de Saint-Exupéryja, če omenim samo posameznike. Sistemsko mišljenje oziroma zavest pa živijo že nekaj tisočletij tradicionalne medicine, in sicer indijska ajurveda, arabska, unani, tradicionalna kitajska medicina. Da ne omenjam vzhodnih filozofij, kot so se pravi indijski spisi od Vedante in kitajski daoizem in še bi še lahko bi naštevali. No, sodobna znanost pa preko sistemskega načina razmišljanja rešuje kompleksne probleme in situacije, ki nikakor niso rešljivi na istem nivoju zavesti, na katerem so nastali. In mi se v bistvu zadnje leto in pol, pa morda še več, se pravzaprav soočamo s tem, da so kompleksni problemi so nastali, mi jih pa rešujemo kot civilizacija s še vedno linearnim oziroma samo analitičnim pristopom. Na prvi na uvodni strani sem dala misel enega kolega v znanosti, doktora Edgara Mitchella, ki je bil kapitan Apollo 14, ko so se pravi, so leteli na Luno in ki je pravzaprav doživel eno razsvetljenje, ko se je vračal z Lune nazaj proti Zemlji in takoj, ko je prišel potem nazaj, seveda on je bil fizik, matematik, čisti tehnik, ko je prišel nazaj, je pravzaprav postal sistemc v tem smislu, da se je vedno spraševal in tudi ustanovil inštitut za noetične znanosti, ki še zdaj, nekaj let je odšel, še zdaj zelo uspešno deluje. Ta slikica njegova je pa je iz njegovega videa A View from Space, The Message for Peace. Če gremo zdaj na naslednjo slikico, dotaknila se bom Platonove votline, v kateri še vedno živimo, ki je pač pravzaprav alegorija, ki, ki je predstavljena linearno omejena zavest odraslih. Platon je pač odrasle tukaj imenoval kot zapornike. Niso bili filozofi, ampak so bili pač ljudje, zaporniki, ki so od otroštva zrli na sence na steni in samo to, kar so poznali sence, ki so se malce videle od tiste svetlobe, ki je, nežne svetlobe, ki mi je nudil konc te votline. In sicer to je tisto, kar pač so verjeli, kar še danes verjamemo, da je resnično. Ti odsevi na steni, ki jih poznamo od otroštva, lahko rečemo, kakorkoli miselni vzorci. To je prva, se pravi, prva slikica. To so enega od teh zapornikov odpeljali stran od senc, ki jih pač poznal vse življenje, se najprej upiral, kolikor se je le dal. Potem so izstopali z jame, zapornikove oči so bile najprej zaslepljene od svetlobe in šokiran je bil, ko so mu povedali, pač to je realno. To je svet, ne pa sence na steni. No in ta zapornik naprej raziskuje svet, s časom se navadi na novo okolje in to novo okolje postane njegov dom, presenečenje nad svojimi odkriti in končno dejansko postane v tem prej neznanem. Tadeja, se slišimo? Sam trenutek, ker sem izključil mikrofone. Me slišite? V redu?
Ja, v redu je, tudi jaz izvoli. Lahko, ja. No, končno v bistvu postane doma v tem okolju, kjer lahko gleda v sonce, ne da bi mu to poškodovalo oči. Tako je navdušen, da se vrne, da o tej lepoti in tej resnici želi povedati svojim sozapornikom v jami. Zato se vrne v jamo in pri tem pove, da senc ne vidi več tako jasno, kot jih je videl prej, preden je zapustil jamo. Ko so to slišali, njegovi sozaporniki so mislili, da je znoru. In so se zaobljubili, da bodo ubili vsakogar, ki jih bo poskušal spraviti ven iz jame. Nekateri so šli z veseljem še bolj globoko, da jih ja ne bi ta svetloba dosegla. Slika sama, oziroma ta sklop teh slik, predstavlja raven simptomatične zavesti za človeka, ki želi živeti samo v realnosti, ki jo vidi z očmi in katere je vajen. Samo redki posamezniki si upate vstopiti v svetlobo in lepoto, ki postane lahko vaš dom, ampak se pa najbrž tudi zavedate, da ko želite to svetlobo prinesti tistim, ki so še vedno slepi, šele lahko vidite, da transformacija njihove zavesti, njihovega videnja ni možna naenkrat. Pri nekaterih nikoli bojo pač v tem svetu odšli, še vedno živeli v votlini, ampak moramo se zavedati, da tudi niti kolektivna zavest oziroma kolektivno videnje ni možno tako hitro. Drugače moram reči, sistemska zavest, sistemsko mišljenje je človeku prirojeno. Majhen otrok vidi vse kot eno veliko celoto, se čudi, vidi bistvo, sprašuje, išče naravne odgovore. Dokler mu starši in družba zaradi svojih lastnih strahov, zaradi svojih lastnih senc na steni, prepričan ne povedo, kaj je slabo in kaj je dobro zanj. To se pravi, to so ti naši egoizmi, ki nastajajo iz svojega lastnega vidika strahu, skrbi in prilagajanja množici in pa seveda coni udobja. Zdaj, če gremo mečken naprej na te naše zgodovinske oziroma naše umetnike in mislece, modrece, ki so govorili o sistemskem načinu razmišljanja skozi svoje zgodbe, skozi svoja pripovedovanja. Sistemsko mišljenje je vidik pogleda z više stopnje zavesti. Kot sem rekla, imajo otroci to neokrnjeno. Na tak način je D'Exupéry predstavil svojega malega princa, ki je med mnogimi vrtnicami, ki so bile zunaj vse lepe, vse enake, prepoznal, da so v bistvu samo navadne vrtnice in da je izmed teh enakih vrtnic točno vedel, katera je njegova vrtnica. Pri tem seveda ta njegov znamenit rek ne more videti, kdor ne gleda srcem, kajti bistvo je v čem nevidno. No in na drugi strani, to je bilo leta 1943, ko je Galimard izdal njegovo Exupéryjevo knjigo s njegovimi izvirnimi slikicami Mali princ. Ampak še dlje, če gremo v srednji vek, turško-perzijski srednji vek, v turško Konjo, kjer je živel Rumi, Džalaladin Rumi, ki ga najbrž vsi bolj poznate kot pesnika, in je bil najprej bil pravzaprav pridigar. Potem je pa po nekih naključjih, ki to niso, do njega prišel divji derviš Šems iz Tabriza, ki mu je predstavil modrec, sicer ki je bil tako, je pač je pisano, sicer ni bil pismen, ampak je bil izjemno moder, ki mu je postavil svet na glavo in je iz njega pravzaprav ustvaril pesnika, po katerem ga poznamo danes. Na nek način je pravzaprav postal njegov duhovni oče, ki ga je od te sistemskosti ga je pravzaprav učil na drugačen način. On je sistemskost imel v odnosu do v religijskem odnosu, ampak hkrati tudi v odnosu dveh mož, ki sta bila duhovno tako zelo povezana. In ena teh njegovih, no in kako so samo morda še to vmes, kako so ljudje v takratni srednjeveški Konji, to se dogaja tam okrog 1230, dojemali to njuno prijateljstvo,
zelo egoistično svojega vidika. Prej so imeli Rumija kot svojega pridigarja, ki so ga poslušali, ki so si ga celo jemali. Družina mu je stala pri tem ob strani. Zdaj se je pa kar naenkrat iz pridigarja spremenil v pesnika, ki je vse dneve, leta, nekaj let preživel v družbi Šemsa iz Tabriza in se tudi od njega učil in pil njegovo filozofijo. Seveda Šems pri tem ni dobro končal, kajti to je bil en najstarejših umorov, ki se je zgodil grobnicima pet po različnih državah. Naj pa bi bilo, da so ga jezni in ljubosumni meščani konje oziroma verniki Rumija, da so ga ugonobili nekaj, da je končal v nekem vodnjaku. Ampak njegova filozofija ostaja, raziskuje ga ogromno mojih kolegov iz Turčije, nekaj tudi iz Irana in tudi sama sem se postavila v njegovo filozofijo, ker sem iskala, posod iščem nekako povezave, sisteme, zato da lahko rečem, da se znanost približuje modrosti, da je znanost pravzaprav brez modrosti ni znanosti. In brez nekega duhovnega vidika v znanosti dobimo samo nore kvantificirane količine, ki lahko pripeljajo do nesmotrnega razvoja našega planeta. No, da se vrnem nazaj k Šemsu. Šems je pravzaprav predstavil tole, kar vidite spodaj, je ena zelo podobna alegorija, kot jo je imel pač mali princ. Samo da ga citiram, oziroma tako, kot sem pač sama ga prevedla, njegovo učenje. Pa lahko prenesete nase in na svoje, na dragulje v sebi. Takole približno je rekel, če nekdo zavije diamant v črn robec in ga prekrije še z desetimi tančicami, žametnimi tančicami in še skrije v rokav svoje obleke, diamant postane neviden večini, kar pa ni presenetljivo. Diamant je lahko prekrit, pa vendar se lahko lesketa tako zelo močno, da svetloba prodira skozi vse. Tisti, ki imajo popolno vizijo, to lahko opazijo. In to ni, ali pa opazite, to ni presenetljivo. Kakorkoli pa je presenetljivo, če nekdo ne vidi diamanta, ko je razstavljen na dlani. Taka oseba ne bo razumela učenja Sokrata, Akvanija, Safa in drugih filozofov. Pri tem je pravzaprav govoril o zavesti človeka, o tisto, kar smo že prej rekli pri Platonu, o alegoriji neke teme, nekih tančic, ki se kažejo kot sence na vejami ali pa kot tančice skozi oči duše. Ker ne zna gledati pač s srcem. No in če gremo zdaj na zadnji slajd, ki pravzaprav ne bi smel biti tak, ampak to bi moral biti čišči zadnji, ampak pred zadnjega ni. No, kakorkoli, zaključila bom sodobnim sistemskim mišljenjem in prispodobo ledene gore, ki tukaj manjka, ker je spodaj pod tole slikico zemlje, ampak bom delila ta PowerPoint z vami, vam ga bom dala na chat, tako da boste videli, kaj je pravzaprav bilo mišljeno tukaj. Prispodoba ledene gore, ki jo uporabljamo v znanosti, v sistemih, je ena čudovita prispodoba, ki predstavlja simptome, kot vrh ledene gore, ki gleda iz morja. In te simptome pravzaprav predstavljajo krati tudi dogodke in predstavlja vrh razhajanja tisto, kar je vidno. Razhajanja na družbeni ravni, razhajanja na duhovni ravni, na gospodarski ravni, na vseh ravneh, na kulturni ravni. Vsekakor je napaka, če ne priznavamo tistega nevidnega, kar je pod gladino ledene gore, pod gladino morja. In sicer
Če pa razumemo to, če razumemo in priznavamo nevidno, ki se skriva pod simptomi in pod površjem, pa dobimo en jasen pogled v prihodnost, ravnovesje dolgoročnih rešitev in pa spreminjanje zavesti človeka kot najmanj, da nežno rečem, uravnoteženega sistema narave. Torej, sistema v bistvu ne moremo spremeniti, če ne spremenimo zavesti. Ne moremo preoblikovati zavesti, če ne naredimo sistema, tak sistem, da vidi in začuti samega sebe in postane eno z naravo. No in tukaj se potem zgodi, da se premaknemo od omejenega načina mišljenja, linearnega ali samo analitičnega, kjer vidimo, da je sistem nekaj zunaj, do odnosa, kjer začnemo videti sebe kot del sistema. Torej, z vidika lokalnega ego-sistema, jaz sem center, kaj je zame dobro, pridemo do širše perspektive, ki vključuje tudi poglede drugih ljudi in tako imenovanega globalnega, lahko rečemo, ekosistema. Ampak šele v trenutku, ko začnemo videti svoj prispevek k rešitvi ali ustvarjanju nečesa, se začnemo lahko v bistvu dobro, koristno, lepo pogovarjati. Takrat se premaknemo na dejansko pot reševanja nekega kompleksnega vprašanja s premikom v sistemsko mišljenje in v novo zavest. In tukaj pa še za sklepna misel, to ni nekaj, kar moramo razumeti ali pa dobiti dodatna znanja ali pa dodatno študirati za to. To moramo začutiti. Zato, ker je vrzeli med znanjem in delovanjem, ki jo trenutno doživljamo v svetu, dejansko ni mogoče odpraviti z več znanja. Mogoče je obravnavati samo z dostopom do notranjega vedenja in do srca. In za zadnja misel, ki jo je izrekel Martinez, je, da je največji izziv, s katerim se soočamo danes, je dvig človeške zavesti, ne reševanje planeta. Planet se sam uravnoteža v bistvu. Planet ne potrebuje rešitve, ampak mi kot civilizacija, kot ljudje pa. Jaz se vam zahvaljujem za tole pozornost in vam bom celoten vseh teh, se pravi, štiri prosojnice, oziroma ta je pač peta slikica, delila preko klepeta. Takole. Hvala lepa, Tadeja. Ja, jaz bom povabila zdaj k besedi Violeto Bulc, kuratorko Eco Civilization, v srcu za spoštovano državo, kot pravi sama vse o sebi v duhu za sonaravni razvoj, v umu inovatorka in liberalna v akciji. Hvala lepa in lep pozdrav tudi v mojem imenu, vsem, ki ste danes z nami. In da ne zgubljam časa, bi tudi jaz prosila za delitev in podelila z vami nekaj svojih razmišljanj. Za konceptom nove civilizacijske paradigme se ukvarjam že tam od leta 2012, vendar je dozorelo v neko širše globalno gibanje v resnici šele maja lansko leto. Pa vendarle, nadaljevala bom kar tam, kjer je Tadeja končala. V resnici planet bo preživel tako ali drugače, vprašanje je, ali bomo mi se postvarjali prihodnost oziroma možnost, da se razvijamo naprej. In osebno vidim ta korak, to možnost v novi civilizacijski paradigmi, za katero osebno tudi verjamem, da je več kot samo neko upanje ali samo neke sanje, morda je celo to vstopnica za naše preživetje. In na nadaljevanju bi seveda to rada argumentirana. Skozi svojo dinamično kariero sem uspela spoznati veliko različnih svetov. Od podjetniškega do političnega do nevladnega, predvsem pa tudi seveda različne dimenzije človeka. In
v tej točki, v kateri smo se danes znašli, če malce poenostavim in abstrahiram, vidim tri smeri razvoja. Ena je seveda, da gre tudi naša civilizacija kot mnogo drugih že v preteklosti v smeri propada, ali da sami proizvedemo na nek način in oblikujemo novo civilizacijo, ki ne bo več temeljila na človeku oziroma na homo sapiensu, ampak se bomo premaknili v smer neke kombinacije tehnološkega in biološkega bitja, ki ga bomo tudi sami kreirali. Ali pa, in na tem zdaj zelo sama tudi sistemsko delujem, ustvarimo pogoje, da se človek upolno manifestira v vseh svojih dimenzijah, tako v fizičnem, intelektualnem, emocionalnem, duhovnem, socialnem in energetskem. In seveda, če pogledamo skozi te dimenzije človeka in človeštvo, vidimo, da smo še zelo na začetku in da imamo res ogromen potencial še za svoj lasten razvoj. In v duhu te tretje opcije bi z vami podelila še nekaj misli in upam tudi vzbudila v vas nadaljno zanimanje, da se, da se nam čas tudi pridružite in pomagate so ustvarjati to neko novo zgodbo, ki se na nek način sama po sebi že ponuja. Nekako bi nagovorila tri hipoteze. Prva je, da zahodna civilizacija vstopa v fazo dekadence in se na nek način ruši sama vase. Predvsem je to vidno v tem, da je brez jasne vizije razvoja v tej tako imenovani postimperialističnem obdobju. Hkrati pa že samo življenje ponuja alternativo, da namesto, da gremo v propad, da gremo lahko v proces reinventiranja samega sebe, preobrazbe in sicer v luči te više zavesti, kateri je že govorila tudi predhodnica. Zdaj, kaj je značilno še za našo civilizacijo oziroma čas, v katerem živimo? Prvič se je zgodilo, da je celoten planet na nek način zakoličen. To pomeni, da je tudi na nek način celoti že sprivatiziran. Kar za nobeno drugo civilizacijo do zdaj še ni veljalo. Na drugi strani imamo podatke na voljo v realnem času o vseh dogajanjih na svetu, na celotnem planetu, kar je bilo prej dano le bogovu. In seveda na osnovi tega tudi trdim, da lahko s temi podatki, če jih uporabimo modro, lahko tudi opolnomočimo ta svoj proces reinventiranja oziroma preobrazbe. Obenem pa vstopamo tudi v cikl globalnih klimatskih sprememb, ki so povsem naraven pojav obnašanja planeta Zemlje, vendar smo jih svojim obnašanjem pospešili do točke, da smo se oduzeli pravico prilagoditve, kar je bilo dano prejšnjim civilizacijam oziroma ljudem. V skladu s tem bi sem še podelila tole schemo, ki zelo nazorno kaže na to, da so signali, da prihaja do neke večje spremembe zelo vidni. In sicer ponavadi se večje spremembe v družbi zgodijo takrat, kadar nastopi nov cikl klimatskih sprememb. Verjetno ste že vsi zasledili, da je seveda ta del, v katerem mi trenutno živimo, bil pod ledom v določenem obdobju in da ko je prišlo do klimatske spremembe, smo mi prišli do kontinenta, na katerem danes živimo. Hkrati, če gledate zgodovino različnih civilizacij in do tem trenutku, nekako zahodni svet počasi začenja priznavati tam okrog 40 različnih civilizacij, ki so že živele, pokrivajo približno 50.000 let obstoja, kar vemo, da seveda ni niti približno še vse in bomo še, upajmo, imeli pravico odkrivanja naprej. In kar kaže, da eden od simbolov oziroma pokazateljev, ki zelo hiter potem pripelje do propada civilizacije, je pojav kompleksnosti.
Se pravi, ko postane življenje preveč kompleksno, ko se ga ne da več obvladovati, ko ga ne znamo več učinkovito upravljati, takrat se začne v bistvu civilizacija pogrezati sama vase. K temu pa zelo močno prispeva tudi vse večje razlike in pa ta dekadenca, ki se pojavi v nekih elitnih sferah, ki izgubijo stik s vsakršno realnostjo in seveda iz njih se rojevajo potem tudi nesposobni voditelji, ki še pospešijo ta proces, proces degradacije družbe. Ponavadi se hkrati s tem, ko se zaradi kompleksnosti pojavi degradacija in dekadenca, se pojavi tudi pandemija. In morda je smiselno poudariti, da do zdaj še vse pandemije, ki smo jih zabeležili zgodovinsko, so prišle iz mest, kjer, se je, kjer so se pogoji za življenje zaradi te kompleksnosti toliko poslabšali, da so izbruhnili novi virusi oziroma so se razpasle bakterije, ki so potem pripeljale do neke pandemije. No in če smo iskreni, ti opozorilni znaki seveda so vse povsod okrog nas. Hkrati, ko to rečem, je prav povedati tudi, da obstaja priložnosti. In priložnosti se same po sebi že razvijajo in so tudi vidne in jih vidimo tako srcem kot z očmi oziroma s konkretnimi aktivnostmi. Niso pa še prišle recimo v glavni tok poročanja nekih klasičnih struktur, ki predstavljajo te stare civilizacijske strukture. Gotovo se to vidi pri vrednotah, vse več je globalnih skupnosti, ki se znajo tudi zelo učinkovito povezovati z lokalnimi in tako imenovanih globalization modelih, kjer za njih veljajo tri zelo enostavna pravila, po katerih funkcionirajo in je presenetljivo, so presenetljivo učinkovita. 100% transparentnost, 100% zaupanje, ukolikor zaupanja ni, se tam izloči oziroma odvoji tisti del, kjer se zaupanje skrha in predvsem enostavno pravilo, da delajo vse tisto, kar verjameš, da je prav. Se pravi, se že na nek način povezuje s tem kvantnim nivojem resnice oziroma z tem najbolj pristnim delovanjem, ki ga šele odkrivamo in je zelo povezan tudi z našim energetskim oziroma duhovno ravnjo. In te strukture že funkcionirajo in imajo zelo uspešne rezultate, vendar, ko je te bilo že prej poudarjeno, zato potrebuješ višjo stopnjo zavesti, ki pa, ko je te bilo pa že uvodoma rečeno, se stopnjuje in frekvenca se je spremenila, torej moramo samo še pospešiti naše miselne vzorce, da jo sprejmejo in potem je prišlo tudi lahko do širših družbenih sprememb, ki pa potem nam dajo možnost, da seveda to našo civilizacijo to transformiramo in da ne konča na nekem kupu zgodovine, kot so vse preostale do zdaj. Drugi element, ki nam daje priložnost, je predvsem zasuk v strukturah. Mi smo že zdaj, odkar ta zahodna civilizacija obstaja, pravzaprav zelo ukleščeni v statične, hierarhične strukture, ki seveda nimajo nobene možnosti prilagajanja in zato vse bolj tiščijo človeka in ga poskušajo stisniti ne nazadnje v zadnjem obdobju v neko dvodimenzionalno polje ničel in enic, kjer na nek način poskušajo človeka prilagoditi tej ravninski načinu razmišljanja, ki ga ima umetna inteligenca oziroma ki ga imajo tehnologije, namesto da bi seveda nadaljevali z razcvetom človeka kot osebnosti in tehnologije uporabljali kot orodja. In tu je ena velika priložnost, čeprav trenutno je vsa zakonodaja teži v smeri bolj transhumanizacije kot pa ekocivilizacije, vendar kot rečeno, pojavljanje vse novih struktur daje veliko upanja, da bo prišlo tudi do večjih globalnih premikov v smeri opolnomočenja človeka in ne samo tehnologij. Hkrati se vse bolj ponovno prebuja zavesti in ozavešča naravni principi delovanja, se pravi organizacija življenja v podporo in z delovanjem narave, torej mi smo narava, ne pa narava in družba, ampak počasi ponovno se prebuja ta zavest in to razumevanje. Hkrati se pa vse bolj učimo delovati
tudi v tako imenovanih VUCA pogojih, ki so na nek način veliko bolj blizu naravnemu načinu obnašanja, se pravi minljivost, v bistvu neko nepredvidljivost, negotovost, kaotičnost in celo dvoumnost, ki v starih strukturah zbuja strah, zbuja odpor in še povečuje rigidnost, medtem ko pa novi sistemi to sprejmejo kot sestavni del svojega načina obnašanja in se zaveda skrati s tem veliko bolj dinamični, veliko bolj prilagodljivi in sprejemljivi za to, kar nastaja pred našimi očmi. In namesto, da na vsak način poskušamo definirati, kaj prihodnost bo, jo bolj prepoznavamo v tem prebujanju prostora oziroma v tem, kar se razvija v prostoru samem. In s tem sledimo konceptu tako imenovanih neskončnih iger, ne pa končnih, ki smo jih zelo dobro ujeli v starem sistemu, v model tekmovalnosti, model konkurenčnosti in seveda definicija športa, kot ga poznamo danes. Hkrati se nam je ta priložnost, da vse to zavestno sprejmemo in se prelijemo z upenjanjem oziroma v prepoznavanjem, s pomočjo prepoznavanja vzorcev tega, kar nastaja v neko novo civilizacijo. No, in sanje so dovoljene in vabim vas vse, če si sem za trenutek zamislite, ko že govorimo o teh strukturnih spremembah, sem za trenutek, da recimo okrog nas, vse strukture, ki jih imamo, namesto da ves čas govorimo o kadrovski strukturi, o izobraževanju, o financah, o ekonomskih modelih in tako naprej, pomislimo, kaj je bistvo življenja. In na ta način se je razvil ta model, ki ga trenutno uporabljamo kot platformo za razvoj ekocivilizacijske misli. Predstavljajte si, da je družba sestavljena iz struktur kot so bitja, družba, zavest, prostor in vse te funkcije, ki smo zdaj statične, smo navajeni, da jih ves čas branimo in da se ves čas za njih borimo, od nekih borznih sistemov do finančnih modelov, do ekonomskih modelov, do kadrovskih izobraževalnih modelov. Predstavljajte si, da je vse to postanejo dinamični odnosi, ki služijo razvoju teh štirih ostalih entitet. In se ves čas sprašujemo, kako prilagoditi procese za to, da bodo te osnovne življenjske entitete res se razcvetele. No, s tem se ukvarjamo, ali je to sploh možno, ali ne, na kakšen način treba prideti in kot nek krovni cilj ustvariti zemljo kot ekološko cono naše galaksije, vzpostaviti odnose kot bistvo ustvarjanja neke vrednosti v družbi in s tem tudi naučiti se vstopati v koncept neskončnih iger, ki seveda pol za zmerem izloči ta model izključevanja oziroma konkurenčnosti in ga navdahne z ustvarjanjem kreativnostjo in neprestanim vključevanjem vsega, kar je v nadaljni razvoj. No, kot sem rekla, lani smo začeli, očitno je svet se odzval na to, trenutno smo že v 20 državah, kjer se aktivno dogajajo dogodki in srečanja, imamo 10 različnih orodij, oblik, s katerimi razvijamo te misli naprej in tudi ekipa, ki prevzema odgovornost za vsa ta posamezna področja, nastaja prav po tem principu, kot sem ga vam prej omenila, da ljudje, ki se priklopijo, začutijo svoje poslanstvo in ga začnejo uresničevati. Tako da upam, da se pridružite v tem procesu soustvarjanja. Ne vemo, kam nas bo pripeljalo. Vemo pa, da vsak izziv, ki je pred nami, če ga bomo kolektivno nagovorili, bomo najdeli za njega odgovore, da se bomo lahko skupaj naprej premaknili. Najlepša hvala za pozornost. Hvala lepa, Violeta, za tale širši pogled na dogajanje. Zdaj pa vabim besedi Andreja Detelo. Andreja, si z nami? Sem, ja, takoj se vključim. Pozdravljen, Andrej. Bravo. Če da te kratko predstavim, Andrej Detela je fizik, znanstvenik, umetnik,
filozof in izumitelj. Dolgo je deloval v okviru inštituta Jožef Štefan. Svojo znanstveno kariero je posvetil raziskovanju sintropičnih pojavov in iskanju dokazov zanje in o tem nam bo tudi danes govoril. Izvoli, Andrej. Hvala, Karin. Govoril bom nekaj malega o sintropiji. Bom kar skozi besede to predstavo, ker sem razmišljal, kako bi vizualno to, ampak so stvari zaenkrat še nekako nedorečene in še zmeraj smo znova v procesu dokončanja določenih stvari, da bomo res lahko to pokazali. In mislim, da v tej fazi, kot zdaj, kot smo zdaj, bom celo več skozi zvok, skozi miselne vzorce lahko povedal. Torej, sintropija. Nekaj sintropija? Številni od vas že veste, kaj je to. Bom povedal še za druge. Druga beseda je veliko bolj znana, entropija. Entropija je mera za kaos, mera za neurejenost nekega kompleksnega sistema. Sintropija je pa ravno obratno, je pa urejenost nekega kompleksnega sistema. In zakon sintropije govori o tem, da lahko naravni procesi v naravi potekajo od bolj neurejenih stanj v urejena stanja. To velja na vseh nivojih pojavnosti. Na najbolj materialnem nivoju in na duhovnih nivojih. Kar je pomembno za sintropijo, je to, da sintropija ravno omogoča, da se duhovni nivo stvarnosti poveže z materialnim svetom. Kako bi to razumeli? Klasična fizika, tudi kvantna fizika, kakršno poznamo do zdaj, govori o svetu kot o relativno mrtvem svetu, ki samo sebe nima možnosti nekega notranjega življenja in da mora potem ta možnost notranjega življenja priti od zunaj, od nekega stvarnika, zunanjega stvarnika. To je bil pogled, ki je prevladoval pač v prejšnjih tisočletjih in to še v zadnjih stoletjih. Tako da je ravno te osnove tega zastaranega pogleda je pač nastal tako imenovani entropijski zakon, ki je eden osnovnih zakonov v fiziki, v teoretični fiziki. In ta zakon govori, da pač sistemi iz urejenega stanja spontano razpadajo v neurejene, kaotične sisteme, obratno proces pa brez zunanje prisile ni možen. Podarjam, brez zunanje prisile. In zato entropijski zakon zagovarja ta način, da vse, kar se na svetu dogaja, vse, kar se živega dogaja, vse, kar je ustvarjalnega, potrebuje neko zunanjo prisilo, neko nasilje, neko agresijo, nek konflikt, neko hierarhijo, da lahko nek kompleksni sistem se sploh samo organizira. Se pravi, samo organizacija je možna samo na račun nekega zunanjega reda. Podariti je treba, da je zakon entropije nastal ravno v dobi največjega kolonializma sredi 19. stoletja, v dobi vzpona kapitalizma, pač pogoltnosti kapitala, širjenja podjetništva, izkoriščenja in tako naprej. No, to je bil pač tisti stari čas, zdaj v zadnjih desetletjih se pa stvari zelo spreminjajo po vsem svetu. Ne gre tukaj samo za entropijo, gre tudi za širše družbene procese, od katerih tudi številne od vas danes govorite in jih vsi poznamo. Gre pač za drugačen odnos do sveta, gre za povezanost z naravo, kot že tudi danes poudarjamo. Gre za to, da se stopimo iz neke hierarhično višjega stanja v neko vsepovezovalnost z vsem, kar na svetu obstaja, v nek holističen odnos, v tisto stanje zavesti, ki ne sledi samo nekim vnaprej vzpostavljenim algoritmom, ki so pač zastareli vzorci, ker so manj dimenzionalni,
gre za sestavbo tiste višje dimenzije. Bom primer, recimo takole veverica lahko pleza po drevesih, po vejah in tako naprej, ne more pa leteti med drevesi. Ptiči pa lahko, ne, obladajo še neko drugo dimenzijo. Ne, pač štirinožna bitja hodijo po trdnih tleh, ptiči pa lahko grejo tudi v tisto vertikalno dimenzijo. Ne, in ko govorimo o duhovnem svetu, pač gre za to, da smo občutljivi na tiste najbolj subtilne namige, ki se okrog nas dogajajo, gre za stik za neskončnost, ne, neskončnost pojavnosti. Se pravi, da ne sledimo samo tistemu, kar nam ustreza, da ne priznavamo zlorabe moči, a ne, kar se je do zdaj ves čas dogajalo, ampak da smo v neke nekovredni poziciji z vsemi biti. In to, ta drugačen odnos omogoča ravno zakon sintropije, ki pravi, da se lahko sistemi svojo lastno notranjo sposobnostjo samo organizirajo in da to, zato ne potrebujejo nekega zunanjega agensa. Zdaj, da ne bo zgledalo, kot da zdaj tukaj nekaj filozofiram, pač ta stvar je podprta z pač dober, tukaj gre za filozofijo, ampak zelo pomembno je to, da ta filozofija je podprta z znanstvenimi raziskavami čisto na nivoju fizike. Naprimer, skušamo dokazati, ne, deloma smo že, pač imamo že nekaj eksperimentalnih dokazov, da se lahko na videz kaotični sistemi, recimo molekul, elektron ali pa kaj podobnega, samo organizirajo, tako da ti sistemi postanejo pripravljeni nam podarjati tisto energijo, ki je vse povsod okrog nas. To se pravi, gre tukaj za neko novo možnost energijskih pretvorb. Ker v vesolju pač lahko se vprašamo, kam gre vsa energija, ki jo trošimo, ki jo porabljamo. Ne, pač, vsi ti naši grelci, avtomobili in tako naprej. Ne, pač, vemo, da velja energijski zakon, ne, nobena energija ne gre v nič. Zakaj potem moramo skozi nove energijske vire, premog, naft in tako naprej, izčrpavati? Kam gre pa tista energija, ki je rezultat naše porabe? A se ne bi mogli naučiti tudi tistega, kar je najnižje, kar se izgubi nekako v okolju, na tistem najnižji stopni energetske presnovne verige. Tisto, kar ostane na koncu in kar popolnoma zanemarjamo danes. A ne bi mogli tudi s tistem priti v stik, tudi navezati neke komunikacije s tisto obliko energije, in ustvariti v tisti obliki energije neko sposobnost življenja. No, sintropijski zakon ravno o tem govori, da je to možno. Imamo že, kot sem rekel, nekaj eksperimentalnih dokazov za to in delamo na tem, pač, da ta stvar postane tako evidentna, ne, pač ta zakonitost tako evidentna, da bo podpora za transformativne procese tudi na drugih nivojih. Ne sem na materialnem nivoju, ampak tudi na drugih nivojih, ker ne bilo niti najmanj dobro, da bi se to zgodilo samo na materialnem nivoju, recimo, da bi zdaj dobil neke nove vire energije, ki bi bruhali neke, tako rekoč, neomejene količine energije. To bi bilo sicer fajn, ne? Ampak bi bilo pa katastrofalno, če ne bi hkrati s tem prišlo tudi do transformacije na duhovnem nivoju. To se pravi, da postanemo zreli za te nove možnosti, ki nam jih narava ponuja in omogoča, če jo znamo pravilno gledati. Ne? Če vzpostavimo nek ljubeč odnosno, če se pridemo do tiste kognitivne sposobnosti, da se naučimo pogovarjati s tistimi najbolj, tako rekoč v besedah Dostojevskega, najbolj ponižanimi delci materije, ki smo jih zavrgli. In če to znamo, ne, če znamo nekako odpreti oči v popolni temi, potem bomo v te temi zagledali svetlobo. In sintropija pravi to, ne, da kdor ima ta pogum, da stopi v, prej smo govorili o
o Platonovih jamah. Nekdo ima pogum, da vstopi v popolno temo, ne, da gre v te temi še naprej z nekim zelo ljubečim občutkom tipajoč naprej. Ne, potem bo ta človek v popolni temi ozrl svetlovo. In v današnjem času se to tako dogaja, da pač smo v fazi velikega kaosa, ne, pač imamo zdaj tako, kot vsi vemo, zdaj še to pandemijo, ki je rezultat številnih drugih problemov, ne, ni prišla kar tako samo od sebe, ne, pač sami smo si jo nakopali, ne, s svojim popolnoma zmedenim načinom življenja. In v tej fazi teme pač je tako kot ta pregovor pravi, da noč je najtemnejša pred zoro. In zdaj smo v tisti fazi, ko se zavedamo, da tako ne gre več naprej na stari način. In pač vsi mi, ki se zdaj tukaj pogovarjamo ta večer, pač vsak od nas dela na svojem področju in sintropija je pač ena od teh poti, ki prispeva k tej novi transformaciji. Transformacije in na materialnem, in na duhovnem nivoju, ker sintropija rom povezuje duhovni in materialni svet. Ne? Ker na materialnem nivoju, na nivoju najbolj grobe materije se dogaja neka čudežna preobrazba, ki jo poznamo že na duhovnem nivoju, ampak če bi samo na duhovnem nivoju govorilo o preobrazbi, to ni zadosti. Ne? Potem je to neko bluzanje na nivoju New Age-a. Zelo pomembno je, da se zavemo, ne, da moramo mi vse te duhovne spremembe, o katerih govorimo, ki jih poznamo, za katere se trudimo, prizadevamo, da pripeljemo tudi v temo, ne, da svetlobo v največjo temo pripeljemo. Ne. Če ne potem bo naš svet potem zaživel v te preobrazbi, ki jo pričakujemo in ki jo slutimo in ki jo začenjamo udejanjati. Hvala. Hvala lepa, Andrej. Bomo nadaljevali z arhitektom Aleksandrom Ostanom. Je tudi urbanist in arhitekturni pisec, član mnogih strokovnih združenj, je avtor številnih razprav in člankov v strokovnih revijah, prejemnik mednarodnih in nacionalnih strokovnih nagrad in priznanj za realizacije ali projekte v urbanizmu in arhitekturi. Aleksandar, izvoli. Ja, dober večer, se slišimo? V redu je, ja. Je v redu. Poskušal deliti. Vidite vsebino? Ne. To ni. Jaz vidim zdaj samo. Sam trenutek nekaj ne štima. Bom še enkrat poskusil. Poskusi PowerPoint, prezentacija direkt, je več možnosti, potem je kompatibilno z Zoomom. Ne, moram verjetno, počakaj sem trenutek, ja. Share. Ups. A se zdaj vidi? Ne. Ne, še vedno ne. Ups. No, tu pa nekaj pa ne štima. Čaki še enkrat bom poskusil. A morda zdaj vidite? Ne. Ne. Torej, meni se vse pokaže, zdaj pa kaj pa je problem? Pa ne vem, tako da morda spustite nekoga naprej, pa jaz preverim, a je tukaj z mojo tehnologijo narobe. Ok. Ja. Ira si zna. Starim, če je mogoče. Ja, Ira je za tabo na vrsti, zdaj preverjam. Če je z nami.
Jaz ne vidim vseh na ekranu. Ira, si tukaj? Ja, tukaj sem, tukaj. Ja, pozdravljen. Ira, Zorko, ja, nam bo predstavil razmišljanje ob podobah prednikov. Arhitekt, zelo poseben arhitekt. Jaz si bom dovolila tukaj malce drugačno predstavitev in upam, da bo veliko povedala o njem. Ko je naša hčerka Anjel zapuščala študij arhitekture v prvem letniku in se odločila za socialno delo, je Ira kot arhitekt komentiral, da je itak svet preveč pozidan in da je treba začeti graditi družbo. Izvoli, Ira. Ja, tako še zdaj mislim. In upam, da bo to tudi razvidno iz tega, kar bom poskušal. Mikrofončka, če sključite. Sliči, da sem videla, ja, Mikrofone sključite, kar je zelo moteče. Ja, a vidite zdaj mojo sliko? Ja. Prav. Gre naprej. Mogoče še malo. V redu. Vse bo šlo. Lep pozdrav sem skupaj. Z vami bom zopet, tako kot ostali, delil nekaj, bi rekel, spodbud, ki jih lahko zajamemo iz preteklosti, ki so nam bila dana preko naših vrlih prednikov in so tudi zapisana v prostoru kot ena znamenja, ki jih pravzaprav danes ne znamo več poustvarjati iz razlogov, ki so bili že omenjeni, ki jih bom delno tudi jaz omenil, ki pa vendar pomembno kažejo pot, ki bi lahko bila prava. In to je pot enega ideala. Namreč, tako kot je prej Violeta rekla, da je človeštvo se znašlo v enem nihilizmu, enem kaosu, deloma, jaz mislim, da predvsem zato, ker nima vizije, ker nima pred sabo ene slike, recimo tako kot arhitektura ne more nastati, dokler ni misel ujeta, dokler ni navdiha. Arhitektura nastane iz nevidnega. Torej, brez te misli, brez tega, da nekdo misli arhitekturo, je nemogoče, da bi se karkoli zgradilo. In v simbol tega so stari graditelji, recimo pri sakralnih stavbah, v to zlato jabolko na vrhu stolpov, ki jih še danes vidimo, recimo tukaj v Ljubljani, kjer ja živim, na Svetem Nikolaju, to so te zlate krogle, elektroni, kot so rekli stari Grki, so tu notri uložili načrte, skratka tiste preproste skice, ki so bile takrat res preproste, za razliko od naših obilnih načrtov danes, ki so to idejo zabeležili najprej na papir in je bila kasneje tudi sezidana v kamno in ustvarjena, materializirana. Torej, podobno tudi mi lahko zremo pravzaprav eno idejo stvarstva, eno idejo, ki nosi v sebi dobroto, lepoto in smisel življenja. In pomembno, da jo res prepoznamo, da jo res začutimo. Zato je tudi pomembno, da vemo, mislim, da stopimo na tisto pot, na katero je bil povabljen že star Grk, ko je stopil v Delfe pred Apolonov tempelj, kjer je zgore pisalo, človek spoznaje samega sebe. In potem, kot vemo, pa se manjkrat izreka na drugi strani, na notranji strani. Je pa treba vedeti, da se v čas starih časih ni kar tako vstopalo v templje, da se je pravzaprav v templje zares, da je bil človek, zdaj bom pa govoril res o vsakem človeku, bil povabljen šele od dogodka na Golgoti, ko je padel zastor. Torej, človek, ki stopi v tempelj, lahko na drugi strani vidi drugo polovico tega napisa in ta druga polovica napisa dopolni tist prvi stavek, človek spoznaj samega sebe, da boš lahko spoznal svet in Boga.
torej da boš lahko spoznal to idejo, to bistvo, ta smisel, zaradi katerega stvari obstajajo. Jaz mislim, da brez tega smisla bomo zelo težko napredovali. Vidite zdaj to drugo sliko? Ja, v redu je. Hvala. Torej, jaz bom se dotaknil enega teoretika, ampak je zelo pomemben. To je Gottfried Semper. Na njega se je naslonil v kritičnem obdobju svojega življenja tudi Plečnik. V Semperju se danes nekaj ve, med arhitekturi, med arhitekti je to dokaj znano ime, ampak pravzaprav se pa nihče ne poglabljal v to. Namreč Semper je bil eden tistih ljudi v 19. stoletju, tistih sistematikov, ki so podobno kot Linné, ko so pravzaprav prvič začeli razvrščati elemente v en sistem, recimo, ne, Linné v botanični sistem, recimo, Mendelejev v kemijski sistem. Ne. In vemo, da je pravzaprav on tam na podlagi inteligence, ki jo je našel znotraj odnosu med elementi, bil sposoben pravzaprav vedeti, kakšen je periodni sistem, še preden so bili bodoči elementi, nekatere smo odkrili še prav pred kratkim, kakšni morajo obstajati po logiki, ki jih je prepoznal, recimo prek tistih nekaj elementov, ki so bile takrat znane. Torej govorim zopet o tem, o tej ideji, o tem smislu. Semper je hotel prijeti do dna temu, kaj je tisto, kar dela neko arhitekturo večno, oziroma kaj je tisto, kar, recimo Plečnik je veliko govoril o tem večnostnem aspektu, ampak seveda tukaj gre, to pa vemo, ne, arhitektura je lahko zelo, zelo različna, ne, ampak kaj je tisto, kar vse arhitekturam podeljuje pravzaprav nekaj, da lahko sploh o njej govorimo, da je arhitektura, torej da ima v sebi ta arhe, zopet to prapočelo, to prabistvo, to enigmatično besedo, kot so bile vse stare grške besede, pojmi, ki so pravzaprav, to so bili pojmi, ki za razliko od naših pojmov so bili Mandelštam, Osip, pesnik ruski bi rekel, kot goreča sveča, torej kot en pomen, ki sveti na vse strani in se pravzaprav obelodanja v tistem enem od možnih pomenov šele v kontekstu sedanjosti ali pa nekega trenutka. To je malo blizu temu, kar je prej Violeta govorila kot eni viziji naših bodočih odnosov. Da pravzaprav mi pravzaprav se izražamo univerzalni, kot smo, lokalno, v skladu s tistim, kako čutimo potrebo po tem prav in dobrem. In zdaj bom pustil ta dva tehnični in kulturni aspekt. Namreč, kot vidite, to so spremenljivke. To je tisto, kar arhitekturo je delalo tako različno v gotiki, renesansi, romaniki ali pa indijska arhitektura, perzijska in se ostalo, egipčanska. Ampak to, kar je odkril Gottfried Semper kot tisto stalno, kot ta večnostni aspekt temeljne ideje, je ta zgodovinski aspekt, ki ga je zabeležila tradicija. In on je rešil globoko v to in je dejansko pregledal vse te stare kulture in civilizacije in je prišel do teh štirih elementov. Torej, vedno, kadar naletimo na štiri elemente, seveda lahko slutimo, pravzaprav, da gre za tiste praelemente, predsokratske elemente, po kateri so stari predsokrati, ki poskušali definirati bistvo sveta. Eni z zemljo, eni z vodo, eni z ognjem, eni z vsemi štirimi elementi. Torej, in to je on razbiral v arhitekturi. V arhitekturi so ti štiri elementi zapisani na naslednji način. Prvi element je nasip. To je ta element zemlje. To je ta element, ki je vezan tudi na razne tehnike gradnje, tukaj konkretno na zidavo, na kamen. To je tista opora, za katero lahko rečemo, da je pravzaprav naša zemlja v tistem mineralnem svojem svetu, v tistem neživem. To je tisto, kar je v človeškem telesu fizično. To je tisti prah, ki se je dvignil z življenjsko silo, življenjsko energijo, življenjskim etrom in se bo razpustil in se vrnil v prah, v ta mineralni svet. In po tem mineralnem svetu smo mi pravzaprav sorodniki z vsem mineralnim svetom. In zato tu čutimo eno povezanost s kamninami, s kamni. Nam tudi kamni so sposobni govoriti. Potem je ta drugi element arhitekturi, je tako imenovano ogrodje. To je tisto, kar se dvigne na tem temelju, kar se odžene od tega temelja. To je v bistvu tisto, kar se tudi na zemlji
odžene kot rastlinski svet. To je tisti vodni element, voda kot preoblikovalka, oživljevalka mineralnega sveta, ki ga raztopi, dejansko raztopljenega, skratka, demineraliziranega, pravzaprav je sposobna preoblikovati recimo v drevo ali pa v cvetlico. In to je on povezal s tesarstvom. Torej, to je tisti skelet, ki se dvigne od tal hiši, ki ga recimo tudi še stari templji, kamniti templji uponašajo, torej ta lesna zgradba, tesarska zgradba, kjer dejansko, kot rečemo, hiša zraste. Ampak to še ni vsa hiša, seveda, ker na to ogrodje, to najlepše vidimo recimo pri šotoru, recimo, to so še te stare šotori, ki so imeli tako imenovani standard, torej to notranje ogrodje. Ali pa recimo, če beremo v Bibliji, imamo čisto na začetku še v stari zavezi eno celo poglavje namenjeno zelo detaljnemu opisu šotora, svetega šotora. Torej, to je ta pra stavba vseh stavb, ki je kasneje recimo se pomanjšana umestila recimo v tempelj kot tabernakel. Ampak ta šotor ima okoli sebe, okoli tega gradnje teh rastlin, ima napeto kožo. In kot vemo, recimo takrat v stari zavezi so te očaki, kot je bil Abraham, Mozes, kada so hoteli govoriti z Bogom, z nevidnim, so šli noter v ta šotor, lahko bi rekli, da so šli v svoj prstni koš in so pravzaprav preko dihanja, preko osmoze, preko širenja in krčenja prepoznavali govorico sveta. In to je v arhitekturi tisto, kar se razpne čez vogale in te stare hiše, recimo, ki so imele pokrepljene vogale, recimo, to je ta platno, to platno, ki je bilo recimo v antiki izrazito poslikano, še danes v starih naših tudi hišah, vse do 20. 19. stoletja, vemo, da so bile notranje izbe vse opleskane z motivi, rožnimi motivi največkrat. Kratko, to je tisto, kar prinaša to astralnost, ta čustva naša, ta veselja naša, to je to pletenje, to je to tkanje, recimo, čustveno tkanje, okras, gibanje tudi, za razliko od rasti, ker naša duša se skozi dihanje giblje in se navdušuje in seveda tudi žalosti. Torej, tukaj so tudi vse strasti prisotne in to nas veže na živali, na živalski svet. In potem pridemo pravzaprav do tistega, če se tudi sem prišel in je rekel, brez tega četrtega elementa sploh, prvi trije sploh ne bi imeli smisla. In to tudi govori o tem, in tukaj se dejansko dopolnjujem, oziroma se ne moram popolnoma strinjati, glede tega, jaz mislim, da je to zelo antropocentričen in zamejen pogled, delno tudi nečimeren, je to, da človek recimo, da je človek neodvisen od zemlje. Torej, da človek mora rešiti sebe, zemlja, da pa bo sebe že rešila. Ravno to, kar vam bom zdaj predstavil, na kratko ali pa vam že predstavljam, govori o nečem drugem, pravzaprav, da je zemlja tu zaradi človeka, seveda tudi zaradi vsega ostalega, ampak bom rekel zelo preprosto, brez človeka ne bi bilo zemlje. Pa v tem pustimo to meso, ker mislim, da je zelo plodna. In tukaj se pa lahko tudi zavemo približno, kaj je v igri danes, to bomo delno tudi še pa v nadaljevanju videli, ko smo dejansko zelo na meji nevarnega. Ja, tist četrti element, tist ključen element je pravzaprav tisto, zaradi česar je vse okoli pravzaprav bilo potrebno. In to je, sem pa temu rekel, oltar ali pa ognišče. Torej, ta notranji ogen, torej središče. To je tisto, kar je znotraj, ki seveda tudi pogojuje in ustvarja tudi to zunanje. To je on vezal na metalurgijo, zopet na obrti, ki so vezane na ukrutitev ognja, na keramiko, recimo na steklo. In to nas seveda tu približa človeku. Torej, to je ta luč človeka, ki pa bomo zopet videli, ali pa smo že videli danes preko Andrejevega pričevanja, ali pa še prej preko Platonove votline. In smo zdaj že malo ambivalentni. Andrej je rekel, da moramo iti še globje v temo, zato da najdemo tam luč. Prej je bila pa interpretacija Platonova, kjer je ta jetnik, jamski človek, se
pogumno obrnil, zasukal in videl, odkot prihaja svetloba in prizori, in je stopil na svetlo, preživel, šel nasproti luči in potem tovarišem hotel povedati, da je pravzaprav vir njihovega življenja zunaj, v luči, v bistvu. Zdaj, skratka, kaj gremo zdaj? Proti luči ali gremo v temo? Namreč, obstajata dve luči in obstajata dve temi. Lejte, to je zdaj samo ena ilustracija, kako je pravzaprav do 20. stoletja, ali pa slo bi rekel do druge svetovne vojne, vsaka najmanjša, najbolj skromna arhitektura, vsaka drvarnica pravzaprav v sebi nosila pričevanje tega, kar sem prej razložil. Torej, temelj, včasih rekli temu cokel ali nasip ali plošča, potem ta rast, ki vidimo tukaj v teh dveh stebričkih, torej nekaj zraste kot eno klasje, ki se potem zgoraj zaključi, ustavi, počaka in potem gre v cvet in s tem naredi to streho, to pravzaprav je to izraz ene hvaležnosti do tega, kar se je spustilo zgoraj navzdol, da je lahko formiralo znotraj to votlinico, to dragoceno zavetje, da je tu not lahko en ogenček, v tem primeru pač nekaj, kar sveti, lahko je to tudi svetnik seveda, ne? Nekdo, ki je sebe prečistil do te mere, da je sposoben svetljenja. To pomeni, da tudi vsem ostalim sveti, da je postal del svetlobe. Jaz bom to samo na kratko povezal, samo toliko, cel ta moj poskus je pravzaprav samo to, da se ukrepimo v zavesti pravzaprav, kdo smo. Tole je en, jaz sem to predstavil v podobo ene menore, torej to poznamo kot židovski svečnik. Jaz sem spodaj dodal en napis, da je to človeško bitje, lahko bi rekli, da je tudi zdaj v predprazničnem zimskem času, da je to pravzaprav božična jelka, okrašena jelka, ki pravzaprav ponazarja drevo življenja človeka kot takega. Zdaj bom zelo na hitro, recimo, ponovil tisto, kar sem prej v arhitekturi, torej fizično telo, mineralno, recimo, če govorimo o elementarnih bitjih, so to gnomi, etersko telo, rastlinsko, torej to je tisto, kar je rastlinsko in kjer človek dejansko nosi rastlino v sebi, tako kot nosi svoj mineral in je brat, bi rekel, z rastlinami po tem rastlinskem in zato tudi raste. Potem je tukaj astralno, tisto čustveno, po čemer je brat ali pa sestra z živalskim. In potem je tukaj ta toplotni element, svetlobni element, ta jaz, ta iskra, ta božja iskra, to jedro te duše, ki dela človeka za razliko od živali, rastline in minerale. Zdaj, samo na hitro da dodam, ker pač odmeva to še iz presnih predavanj in se tukaj to znova potrjuje. Pravilo v tem je vedno, da služiš nižjemu. To je ta paradoks duhovne rasti, je to, da služiš nižjemu, tistemu, seveda, da pomagaš, ne, bomo rekli. Torej, da ne služiš na vzgor tistemu, ki je višji od tebe, ker temu se lahko zgolj podrejaš. In mi danes slabo razumemo, da pravzaprav ne bi mogli niti za trenutek obstajati, če nad nami ne bi bili višji svetovi, ki bi nam podarjali to, kar bi mi morali že zdavne začeti podarjati, pa premalo podarjamo, živalim, rastlinam in mineralom, zato da bi upravičili svoj obstoj na sredini med duhovnim in zemeljskim svetom. Ampak tu čak, to je šele začetek. In tukaj smo mi zdaj na eni prelomnici, ki lahko to priložnost, ki je priložnost za cel kozmos, zapravimo, tako kot se nam danes kaže to preizkušnjavo, kot je tudi Violeta lepo povedala. Bodi si, da se predamo dvemi temnimi silami, ki seveda sta temni samo v odnosu, s katerim mi pravzaprav v načinu, s katerim bomo mi stopali z njima v kontakt. Vse smo ves čas v kontakt. Eno je Lucifer, to je ta, ki nas želi razbliniti v neki ekstazi, duhovni ekstazi, in drugi Ariman, ki je danes seveda veliko bolj nevaren, to doživljamo pravzaprav vsakodnevno, ki nam hoče vzeti svobodo. To je drugo bitje, ki hoče za razliko od Luciferja vzeti našo etersko telo. Namreč človek ima nekaj dragocenega v sebi. Nekaj bi rad imel tudi duhovni svet. V sebi ta padli duhovni svet. In Ariman nas hoče otrditi, hoče nas mehanizirati. To je
to je to, kar se danes kaže kot transhumanizem. Da to je ta borba za svobodo, da moramo povedati, kaj svoboda pomeni, danes tako zelo, zelo bistvena. Glejte, tule smo zdaj nekje na sredini Julice. In tam so nam prišli imena dve gora, ki se imenujeta Adam in Eva. In pod tema dvema stenama sta dva kamni. Popotnik, ki je šel pred leti to mimo, ga je privabil ta prizor in je šel pogledati, kaj med tema dvema kamnoma. In tam je bil en venček, en preplet, ena krona iz planik narejena. In popotnik si mislil, poglej, to je kot znamenje, ker katera rastlina je bolj podobna zvezde na nebu, kot je planika na lišaji gorskega sveta. In je rekel, bele žene nas še niso oči zapustile. In potem, ko se je spuščal v dolino, je malo niže pod tem prizorom naletel na črnega gada. In kasneje izvedel od mnogih drugih, ki se tam potikajo, da redno njega srečuje. Torej, on je še vedno tam. Ta kača, ta zvodnik, pravzaprav, ki ni seveda samo negativen, je prisoten. In vidimo ga delno lahko tudi v razpadu tega, kjer smo mi danes dejansko v grajenem okolju. Jer pravzaprav naše stavbe ne govorijo nič več od tega, kar so gradile stavbe še nedavno. Pravzaprav so samo še ena koža. Od vseh teh štirih elementov ni te opore, vse te hiše lahko postaviš na glavo, naprav. Pravzaprav govorijo o neki narobe postavljeni piramidi, kjer se želi premagovati gravitacija, kjer ni več odnosa, pozablja se pa levitacija, tista notranja levitacija človeka. In ta bi rekel, obstajajo nek ansambl v 80-ih letih, ki se imenoval Einstürzen der Neubauten. Torej, to je ta že takrat jasno izraženo v naslovu teh sklad, teh dekonstrukcijskih sklad, ki se nemala. To so stavbe, ki se podirajo, še preden se sploh dobro postavijo. Že v glavi so podrte. In pravzaprav ne govorijo več o človeku. Druga stvar, ki nas je doletela v 20. stoletju, je popolna atomizacija. Torej, nesposobnost več, da bi hiše stopile skupaj, da bi pravzaprav s tem, ko stopijo skupaj, lahko gradile svojo intimo, ker tukaj ni nobene intime več. Tukaj je popoln panoptikum, popoln nadzor vsakega nad vsakim. In seveda zaradi tega tudi nobenega javnega prostora. In zato se danes, kot recimo turisti, zatekamo v take prostore, ki govorijo na eni simbolni ravni na to, da če ljudje skupaj stopijo, lahko zagotovijo sebi tako intimo kot javno življenje. Poglejte, te hiše, ravno zato, ker so stopile skupaj, so lahko zelo, zelo različne. Če bi jih mi razmakali za 6 metrov ali pa 8 metrov, kakor veleva današnja pravila urbanizma, bi bila to ena strašen kaos, strašna kakofonija različnih stilov. Gledajte, tu imate moderne stavbe, gotske, baročne, rokokojske, bahave, revne, preproste. Ko pa stopijo skupaj, pa gradijo eno enotno posodo mesta. In zgodi se nek paradoks. Poglejte, intima teh stavb, skratka njihov interjer, se svojim eksterjerem, svojo zunanjostjo, gradi interjer skupnosti. Skratka, nekaj zunanjega, kar nekaj začne graditi nekaj notranjega. Ampak zopet, kje je tukaj bistvo? To je še vedno prazen prostor. Naši predniki so v ta prazen prostor postavili nekaj, čemu lahko rečemo zopet ideal. In ta ideal je v Ljubljani, v mojem rojstnem mestu, konkretno Robov vodnjak, torej vodnjak, simbol, osrednji simbol, edini prosto stoječi element, prost vsega, tudi nikjer zamejen, recimo v eni, predniki so ga spostavili na eno tako konstelacijo, da je v eni ključni točki on zavzame pozicijo, kjer je popolnoma nedvoumno, da ni nobene zemeljske institucije, pa je to ali kler, ali država, ali oblastnik, ali feudalni gospod, ki bi lahko tega svobodnega človeka, to osebnost, po kateri se morala sploh lahko zgradi, ker morala ni kolektiven pojem, dejansko lahko stoji in povezuje najnižje in najvišje. In če bi gledali ta vodnjak, bi videli, da pravzaprav ta vodnjak v sebi skriva vse tisto, kar sem prej govoril. Mineralni svet,
rastlinski svet, ne samo tak, kot je, ampak tudi v vsem svojem razvoju, enako velja za živalski svet in seveda vse do človeka, ki je tukaj tudi predstavljen eni posebni triadi, trojici, o katerem pa danes ne moramo govoriti. Za konec bi vam prebral samo eno pesem, ki sem je zapisala v teh tihotnih dneh, ko je človek lahko doživel tudi to, da je bil popolnoma sam v mestu in da je samo slišal žuborenje tega vodnjaka in da je ko prišel k njemu, ali pa še prednje prišel k njemu, je zagledal en privid. Jaz ga bom poimenoval skrivni mladenič in to je, jaz bom rekel, to je ta mladenič, ki nam ga je na začetku, o katerem nam je na začetku pela ljuba. To je ta mladenič, ki nas vabi iz teme, oziroma tista svetloba, ki žari v temi, kot je rekel Andrej. Glej, sej, ni mogoče, a vendar. Prihajaš po ulici soncem obsjanega mesta, prijatelj umrli. Tvoja hoja prebuja ukrivljene besede samote, strmine premišljevanja, nevidno jadro bližine. Nekdo drug je visok, suh in mlad, kakor ti, ki že dolga leta češeš nebo zemlje, urejaš vrt do zorelega dneva, semena polagaš, upojoče brezno kozmosa in gledaš, kako mi, ki smo te poznali in te spoznavamo, preko kamnitega jabolka lučamo van prebliske spomina. Eno so kaplje jantarja, ki bobnajo po prsti razsvetljene noči, drugo so rose jutr, v katerih se blešči najjasnejša slutnja večnosti. Prepevam, ko odhajam, ne da bi kamorkoli šel. In glej, danes si mi kot naklon milosti prišel nasproti, v podobi mladeniča, da v vetriču skrivnosti, ki je v vsem in vsemu skupna, po svojih močeh odrešiva prihodnost, po svojih močeh, a ne najinih. Ni mogoče, a vendar, glej, prihajaš po ulici soncem obsjanega mesta, vodnjak. Saša? Saša se pripravlja. Ja, jaz sem tu. Prevzami štafeto, prosim. Ja, upam, da bo tehnologija tokrat naklonjena, ampak če pa ne bomo pa še eno rošado naredili. Nisem dobil nobenega konzultanta, ki bi me, evo, zdaj poskusim. Še enkrat. Ja, zdaj se povezuje. Imam tudi malo slabo zvezo tu, mi smo grajski tu zelo... Zdaj je v redu, ja. Je? Je. Zelo slabim, torej šibkim omrežjem. Dobro. Izvoli. Ja, dober večer vsem skupaj. Me veseli, da se lahko navežem na toliko zanimivih izhodišč, tako zelo raznolikih, poglobljenih in širokih in nekako prevzamem štafeto, seveda svojega zornega kota, nagovorjeni smo bili, da vsak pove nekaj iz področja oziroma polja ustvarjalnega, v katerem se udejstvuje, tako da jaz sem tudi na hitro, seveda, ker sta nas Robi in Karin tako zadnji trenutek zbrala, nekako skušal strukturirati 10 podob za 10 minut, ne vem, če se bo teh 10 minut res išlo, glede na to, da vidim tudi ostali nekateri pač hitreje, nekateri malo počasneje. Skratka, 10 podob, to so vse neke stare vinjete, ideogrami, piktogrami, ki jih bom imel tukaj, torej nič ni bilo posebej pripravljeno za to prezentacijo, ampak nekatere stvari so 20 let stare, 15, 10. Ampak ob vsakem ob teh piktogramov, ki bo nekako tematiziral eno od recimo 10 tem, ki bi jih skušal
nekako odpreti, se pravi v razmerju človek, bivanje, prostor, arhitektura, bo skušala nekako nagovoriti skozi ta piktorialni svet tudi neko globjo percepcijo, hkrati bom pa zraven imel fotografije nekaterih, recimo, arhitektur, ki jih sami skušamo udejanjati v duhu teh principov, ki jih bom skušal tudi predstaviti. Ne. Nekaj bo pa tudi takih, ki bojo splošne narave, se to se bo videlo in bom relativno hitro moral skozi to. Seveda to zdaj ni neko sistemsko predavanje, ampak je dejansko cvetober enih misli, recimo, ki pa skušajo artikulirati temo, ki je nagovorjena, se pravi preobrazbo zemlje in tudi človeka. Torej, če začnemo tu nekje, kje smo, pravzaprav, ko bivamo na zemlji. Bivanje, grajenje, prebivanje, poetsko in hkrati tudi zelo realno, ne, je nekaj, kar v nekaterih jezikih starih je skrito kar v eni besedi. Sicer pa lahko različne izraze za to uporabljamo. Ampak kar je morda malo pozabljeno je to, da dejansko, ko smo vpeti med nebom in zemljo, med zgore in spodaj, in tako so nekoč se tudi lotevali snovanja v prostoru, torej kakor zgore, tako spodaj, med tem nebesom in zemljo, ta vertikala je tista, ki je morda malo spregledana in pozabljena od časa, recimo, novoveške materializacije, scientifikacije, specializacije. Seveda je pa vedno znova prepletena in mora biti zelo jasno nekako upeta tudi v to izkustveno horizontalo. Spravi, imanenca in transcendenca, oziroma to, kar je od naše bivanje od rojstva do smrti in ta vertikala, torej nekega onkraj, ki je pa upeto v dost širše in globje časovne horizonte, to je treba v trenutku in v večnosti povezati in živeti na nek način skoraj sinhrono. In pa dodajam te podobe, ki so hkrati tudi prispodobe, metafore, kot neke imago mundi, to je hči v eni od teh megalitskih struktur, skratka, ko rasemo kot celostna bitja, smo neprestano s koreninami globoko povezani z zemljo, torej z materijo, s principom materinskim in hkrati dvigamo roke v nebo, torej proti temu očetovskemu, zdaj seveda brez konotacij plus minus, ampak kot neka celostna slika stvarstva, ki se dopolnjuje zgolj v tej dinamični komplementarnosti. In v tem smislu tudi grajenje, snovanje, ustvarjanje, recimo, arhitekture v tem izvornem pomenu besede, torej skozi prvobitno počelo in skozi veščino gradnje, vedno znova globoko vtkano v naše dihanje, prebivanje, snovanje. Ne? Torej, nista ločena procesa. In percepcija se seveda tudi z odraščanjem širi in ti prostori se večajo in orientacija tu zemska, torej imanentna, med štirimi osmi neba, in tudi orientacija in identifikacija v prostoru, kar je ena taka od ključnih veščin arhitektov in snovalcev prostora, da znajo te stvari jasno artikulirati, najprej prebrati, potem pa tudi nekako umestiti v prostor. To je tisto, kar kot neke vrste gnomon, se pravi popek sveta, nagovarja to ontološko orientacijo v prostoru oziroma v prostor časju. Naslednja, recimo, skica, tudi starejša, že nagovarja te paradigmatske preobrate. Ne, o tem deloma tudi ste že vsi govorili vsak na en lep način skozi svojo prizmo. Torej, percepcijo je treba nekak dan danes dejansko menjati. O tem govorimo že od, ne vem, konca 80-ih, ampak še kar traja, časi dozorevajo, razmere dozorevajo na nek način in se pravi analogno temu, kar se je dogajalo v kopernikanskem obratu, se dogaja, to so spet ene starejše scheme in ne bomo šli vse te pare, se dogaja tako na ravni zavesti, ne, se pravi ta transformacija preobrazba iz nekak teh bolj tehnološko-industrijskih pragmatičnih kvantitativnih, recimo, parov, ambivalenc proti holističnim, celostnim, kvalitativnim.
In analogno se to zrcali tudi v prostoru, torej na ravni recimo naše naselbinske kulture, ki je zelo večplastna in ki je dan danes seveda najbolj manifestirana skozi mestnost, ki je seveda ena izjemna invencija neolita in te človeške civilizacije in tudi kulture, kjer je torišče bila vedno znova rasti, razvoja kulturnega, umetniškega, znanstvenega, je pa danes, kot smo tudi že slišali, kar v hudi krizi. Ne? In zdaj zato morda nagovarjam par teh principov, ki se tičejo te urbanosti, pa tudi te hiperurbanosti in vsega, kar je z njo povezano, se pravi od teh podnebnih sprememb gorečega planeta in vseh ostalih kriznih aspektov, od ekoloških do recimo socialnih, političnih, geostrateških. Ne? In da se ne bi to zgodilo tudi s temi megalopolisi, ne, to, kar vidimo na tej podobi, je tudi na ravni recimo percepcije urbanosti potrebno zamenjati modele, potrebno zamenjati načine spoznavanja in potem tudi seveda delovanja od progresističnega bolj kulturološkemu in naravoslovnemu, od eksplozije v implozijo in tako naprej. Tu zdaj vseh verjetno niti nimamo časa iti skozi, ampak mesto je kompleksen sistem in zajema tako rekoč skoraj vse plati človekovega delovanja. Vemo pa, da je več kot 50% ljudi dan danes na planetu živi v mestih in projekcije so še bolj nekako strašljiva in obetajo, ne vem, 70% v nekaj desetletjih. In medtem, ko nekateri, ki se zavedajo te problematike, že nekako stopajo proč na periferijo ali v naravo in skušajo tam iskati eno dosti bolj poglobljeno ravnovesje, ki je po svoji naravi dosti bolj ciklično povezano z naravnimi ciklusi, z duhovnimi ciklusi, etc. Mesto ostaja še vedno večinoma zavezano tej linearni paradigmi oziroma linearni percepciji. To je spet eno od obratov, ki ga seveda mora doživeti v to trajnostno, krožno gospodarstvo, kulturo, percepcijo, povezovanje. Ne? In tu spet lahko gremo po eni strani v te prastare vire, v prademokracijo, participativno v to skoraj megalitsko kulturo, tu primer iz Vrbe, z Lipo, torej srečevanje, izmenjevanje izkušenj in tkanje neke vizije v skupnosti z predstavniki, ki se najdejo v nekem prostoru, ki ima svojo težo, ima svojega genius locija, torej duha prostora, ima svoje vse specifike, ki so odprte tako v širši, recimo kozmos nekak in scenografijo gora in hiš in tudi recimo v tem umetniškem nagovoru in smislu nekak govoriti podobno o tej celostni povezanosti in krožnosti vsega, kar lahko percipiramo okoli nas. Se pravi, dejansko od tega, da man advances, moramo iti, da dejansko se, da ne gre zgolj linearno skozi čas in napreduje, ampak da se dejansko uravnovesi v neki dosti bolj uravnoteženi spiralni rasti, recimo. Pridemo na naslednjo, recimo, to vinjeto. To modrost verjetno poznate, da mi gradimo hiše oziroma oblikujemo mesta in potem zvratno one gradijo nas ali pa okolje oblikujemo in le to nas globinsko sooblikuje. Ne, ta vzročno posledična kauzalna zanka je bistveno premalo ozaveščena, tako da je še kako pomembno, kako ne zgolj mi percipiramo okolje, ampak kako ga soustvarjamo in v kateri smeri gremo. In tu še ena starejša vinjeta, ki skuša pokazati to, kar danes nevroznanosti tudi utemeljujejo skozi različne, recimo te raziskave, kjer dokazujejo tudi, da harmonija v prostoru, red, sozvočje, proporci, človeško merilo, homogenost materialnosti, povezava z naravo, vse to, kar bi recimo zdaj tu, morda ta skica ni tako zelo ilustrativno nazorna, pa kar bi zgornja podoba predstavljala, so tisti atributi recimo prostora ali prostorčasja, ki odpirajo, ki stimulirajo, ki podpirajo ustvarjalnost, ki nas povezujejo, ki na nek način ustvarjajo to, kar je Ira prej tudi tako lepo skozi te zadnje podobe, ko je govoril o tej povezovanju skupnega in izdolbeni ulici, ki je interjer, na nek način eksterjerja,
vizavi temu, kar recimo skuša prikazati spodna podoba, se pravi ta kaotičen, disperzni, suburbani, predmestni kaos, ne, na nek način, ki je povsem deplasiran, ki nima relacije niti s koreninami, torej navzdol zemljo, niti za krili, da bi poletelo, ampak je nek napaberkovan, recimo partikularen umestitveni model po logiki ali lastništva ali tega, da se vsak mora nekako realizirati. In živeti v takšnem kakofoničnem okolju seveda pomeni bistveno več energije zbrati in naš izjemen organizem, ne, naš instrument, telo, ki ni zgolj seveda materialno telo, ampak na vse plasti dodane, ki jih itak poznate okoli sebe, vsaj, če zelo posplošeno rečemo v tej triadni strukturi telo, duša in duh, ne, mora najti bistveno več energije, da anulira te kaotične vplive od zune, ki niso zgolj optični, seveda so tudi zvočni, torej se dotikajo vseh čutov, pa več senzorični, da lahko potem nekako ustvarjalno, odprto v sodelovanju vstopa v svet. Zato te stvari niso irelevantne. Ne? Niti kje živimo, niti seveda kakšen svet ustvarjamo. To je še skozi dve, recimo, komparativni morfološki skici. Nekatere so iz angleških predavanj, tako da se opravičujem, ampak ni bilo časa tega zdaj urejati. Ne? Se pravi, tradicionalna podoba naselja levo, to, kar je črno, so stavbe, kar je belo, so odprti prostori, ulice, trgi, prostori srečevanja. Desno je pa ta, recimo, novodobni, pretežno, zdaj že tudi 20. stoletje, ampak 20. stoletje kot dedič novodobne, recimo, transformacije, atomizirani objekti, ki plavajo skozi prostor brez relacije eden do drugega, narcisoidno zagledani sami vase. Ne? In po eni strani so to te stare podobe naših naselij vtkane in izjemno občutljivo, senzibilno umeščene v prostor, poznate Piran in te poti, ki vodijo usmerjene preko recimo ključnih dominant in seveda pa tudi celotnega recimo urbanega tkiva, ki jih podpira in dopolnjuje. V razmerju ali pa v šibkem razmerju do tega, kar je pa večkrat torej realnost naše urbane, disperzne, kaotične kulturne krajine, ki je marsikje dejansko žrtvovana in smo zgubili res te izvorne zapise. Imamo jih pa še vedno, ne, tako da je treba tudi nad tem zelo bdeti in paziti, kaj varujemo, kaj očuvamo in kaj recimo in kje razvijamo pa stvari recimo naprej v nekem trajnostnem duhu in s trajnostnimi principi. Zato tudi za mesta nekako velja, da smo jim že davno rekli, tisti, ki smo pač nekako delali tudi te pionirske korake, ne več v naravo, ne več te disperzije, to, kar smo previdili na te podobi, ne več kar razmetava teh škatlic ali pa nakupovalnih središč ali pa podjetniških, industrijskih con v prostor brez utemeljitve, brez reda, brez smisla, ampak skušajmo navznotr najti tiste potencijale, ki jih je dovolj, od degradiranih prostorov do institucij, ki so preživele vojašnic, stare tovarne. Torej ta transformacija se dogaja navznotr in na kvalitativni ravni, torej nadgrajevanje. Torej to ne pomeni zazidovanje zelenih površin, ampak dvigovanje kakovosti znotraj recimo pomerja mesta, ne pa in čuvajmo to, kar imamo okoli polja, gozdove, naravo, brez tega ne moremo pravzaprav dolgoročno preživeti. In to je spet en primer projekta, ki smo ga delali, torej degradiran prostor kamnoloma podutiškega, v katerega smo umestili eno naselje, ki ima stare principe, se pravi nekih kraških oziroma regionalnih naselij, je zeleno, to je bil tudi en natečaj dobrih 10 let nazaj in se organsko nekako v lukno ranjeno tkivo tega grička arheološkega umesti, no, kot neke vrste gnezdo in ima v fokusu tudi nek ekološki motiv, torej ribnika, zelenega trga in ulice. Promet je pa ves spodaj skrit, kolikor ga bomo še rabili. In spet ti prostorski principi desno, orientacije v prostoru, orientacije in identifikacije. Ne? Zadaj pa Ljubljana. In potem tudi ti manjši poskusi, kako z nekimi simbioznimi hibridi recimo se prilepiti na stare strukture 70-ih, 80-ih let tam, kjer je potrebna rast družine in podobno. Skratka, z naravnimi materiali, ki so ponor CO2, les, ki ga imamo več kot dovolj, in z neko odprtostjo v pokrajini, kolikor je mogoče.
komplementarna dinamika nature in kulture, mesta in narave, torej naravo, ki jo vabimo v mesto in s pomočjo tega dejansko omogočamo ne zgolj recikliranje oziroma ne zgolj to izmenjevanje kisika in celoča mesta, ampak tudi vse ostale atribute, od tega, da zelena pomirja do recimo sprostitve, rekreacije, kontemplacije znotraj mesta, do seveda ohlajevanja mest in tako naprej. In tudi strukture, ki jih delamo, to je en primer drevesne hiške, ki smo naredili v celjskem urbanem gozdu. Skratka, vse iz lesa, ki je bil iz tega gozda, nekako peto med šest dreves, nekako bivanje, seveda z namenom recimo tudi edukativnim za šole, vrtce, za upočevanje gozdnih vsebin, učilnica na prostem, bivanje med krošnjami, ki je tudi navzgor odprto kot v nek okulus, se pravi spet po tej vertikalni osi in tudi dol do zemlje in ustvarjeno znotraj en vlak, organski objem, navzven pa pač ta statement, ki ste ga videli. In tudi seveda analogno pa tudi poti, počivališča, učilnice na prostem v različnih kulturnih kontekstih. Človek, kot veste, ima več teh open, ne nekako, in tudi hiša se včasih primerja z tretjo kožo, recimo, kar je še eden od principov, ne rušimo več, torej ne uničujemo naše dediščine, ne brišimo tega, kar so naši predniki z eno veliko modrostjo postavili prostor. To se dogaja žal vsakodnevno, da padajo ključne hiše v vaških, trških in mestnih jedrih. Prenavljajmo to, dodajemo, nadgrajujemo z občutkom, z prepoznavanjem struktur, tudi bivanje, seveda, tudi za bivanje ni potrebno, da gremo v nove bloke, da živimo v teh relativno sintetičnih in slabo dihajočih materialih, ampak je možno transformirati naše stare interiere in tudi z zelo malo denarja, z reciklažo starega pohištva, z neko kaskado družinsko, kjer se predajajo stvari iz roda v rod in z nekim kljub vsemu odprtim prostorom nekako ustvariti neko bivanje in tudi omara lahko postane tudi nekaj drugega. Skratka, vsa ta inventivnost in ustvarjalnost se dogaja pri vseh nas, tudi recimo edukativni prostori, interpretacijski centri, poučevanje, kaj je recimo lahko neka vstopna točka za interpretacijo narave in kulture v starih zidovih, zgolj z nekimi implantati v interjer, z nekimi zakladnicami, ki odpirajo svoje predale. Razmerje mesto in hiša, to je, včasih so rekli, torej v renesansi je bilo to izrečeno, da je hiša, mesto kot hiša v malem in obratno, hiša je veliko mesto in to je ta fraktalni odnos, skoraj, kjer lahko v hiši preberemo zametek mesta in mesto nas že informira o posameznem delu. To je ta nekak spet globoka vez med delom in celoto, ki jo moramo znati misliti, kjer odprte prostore in recimo ulice, trge povezujemo z nukleusom prebivanja, ki je danes seveda tudi refugi, recimo tu smo eno hišo iz 80-ih predelali in jo seveda odprli, tako da je zadihala z vrtom, vrt pomagali urediti. Skratka, spet tema narava in kultura oziroma prebivanje zunaj znotraj, eksterjer, interjer kot neka osmotska opna, ki diha med zunaj in znotraj. Ključni je ta stik na eni zelo mehni parceli znotraj Ljubljane, recimo za meni, za zidom, z naravo po eni strani kot nek mikrokozmos, ki ga pripeljemo ob našo hišo in hkrati pač tudi to zavetje znotraj, spet z neko dediščino nekih objektov, elementov, ki pa nosijo s sabo neko dušo, spomin, evocirajo na potovanje in tako naprej. In da bi se tega odnosa dejansko zavedali in ga znali tudi umeriti v umeščanju v prostor in v snovanju in kreiranju našega okolja, se moramo po eni strani vračati, seveda na ta staroveški princip, kjer so ustvarjalci nekako bili vedno tudi tisti, ki so umerjali stvari med nebom in zemljo, torej tako nebesni svod, konstelacije, zvezd prenašali v pokrajino, ne, to so bili ti praarhitekti in ta recimo zapisi prostorskega jezika, ki so še vedno dobro čitljivi v naših pokrajinah, tam, kjer so še ohranjene konkretno recimo bohin, se pravi naravne dominante, prevoji, kulturne dominante, usmeritve, spet pomoč pri orientaciji,
To je recimo ta bohinjska kolesarska pot, ki smo jo osnovali, spet orientacija na ključne gorske recimo fenomene, tu ta balvan Studorja in počivališče, kjer smo skalo uporabili kot podstavek in pa ta malo bolj abstrakten, sodoben, torej vedno staro, novo v nekem dialogu, v nekem kontrapunktu, ta novejši abstrakten del je položen na kamen z neko distanco. Zdaj pa nekaj spet, aha. In pa tu še drugi elementi ob tej kolesarski poti, torej kukala na te orientacijske točke na gore in počivališča ob poti. In zdaj mislim, da smo proti koncu še ta aspekt povezovanja skupnosti, kjer se moramo družiti in skupaj snovati stvari in ne zgolj ob, tu, to imam iz nekega drugega predavanja, ob posvetitvah in obredih, ampak tudi sicer v skupnosti najti prostore, najti tudi posvečene prostore, svete prostore, kjer se sveto manifestira ali pa tisto, v kar verjamemo, kar nas povezuje z celoto, kar to notranjo iskro dejansko poveže z makrokozmosom. In je ta, ti prostori kontemplacije, meditacije, molitve so tisti, kjer se recimo tudi sredi tega relativno intenzivnega ritma, ki ga živimo v današnjem dnevu, lahko umirimo in stvari na nek način ponovno povežemo, ukolikor jih že nimamo itak kontinuirano, ne, ampak jih še bolj jasno, zato so ti prostori ključni. In to mislim, da je zadnja, če se ne motim od teh na hitro zloženih vinjet. Se pravi, ta celostni pristop, mandala, vsi smo potrebni, ta interdisciplinarnost nekak, ki se sreča pri nekem celostnem procesu, sinergija, vse to, kar danes doživljamo, recimo zvečer in kar bomo še z veseljem prisluhnili, tudi to je na nek način upisano globinsko v to trajnostno vzdržno sonaravno paradigmo, skozi katero obstaja upanje, da bo ta civilizacija oziroma tudi naša kultura preživela. Ne? Tako da toliko sem jaz smel na hitro, se opravičujem, morda mal je trajalo del, kot bi lahko. Hvala. Ja, hvala, Aleksander. Gremo naprej, še na druga področja. Naslednji bo Marjan Kogelnik. Zase pravi, da je ljubiteljski raziskovalc zanimivih stvari, sploh tistih, za katere kot družba nimamo takojšnjih ali prepričljivih odgovorov. Tako da sodeloval je v številnih iniciativah od Ekocija, Oskrbimo Slovenijo, Kooperativa Dobrote Slovenije, štiri letni časi oziroma letni časi in tudi v projektu Odstiran znam prednikov, ter v zadnjem času posvojimo kmeta, tudi predavatelj in vedno zelo angažiran za pozitiven, dober razvoj v okolju. Marjan, izvoli. Ej, hvala lepa, Karin, za predstavitev. Bi pa prosil, če lahko prišli. Sam, da Saša gre ven iz prezentacije. Ja, tako da dovolimo potem. A sem še? A, zdaj je v redu, ja. Hvala. Da. Izvoli, Marjan. Ja, evo ga. Ja, najprej hvala lepa za povabilo, Karin, Robi. Moram reči, da poleg vseh teh visokih misli pa veličastnih stvaritev, ki so bile doslej predstavljene, mislim, da mi ne bo glih lahka naloga nadaljevati v tem stilu, ne? Ker res sem pač preprost, nek samouk, bi rekel, preproste zadeve bom predstavil, pravzaprav, ampak jaz mislim, da so vseeno dokaj pomembne, ne, poleg vsega ostalega, kar je bilo doslej izrečenega. Se pravi, govoril bom o hrani. Ne. Zadnjih, kaj vem, 10-15 let skoraj, da se nekako sučem okrog te naše samoskrbe prehranske, pa tudi ostale vrste samoskrbe, se pravi energetska, pa zdravstvena in te stvari, ki so nekako v navezi. No, tokrat pač o hrani. Ne. Moram reči, da recimo
ob vsem povedanem danes, ne, ob idejah, mislih, ki so bile morda tudi utopične in to, ne, kar nas pelje naprej, seveda utopija mora biti, se pravi malo te, kako bi rekel, vseeno moramo razmišljati o tem, ne, da bomo nadaljevali, da bomo šli v to zgodbo pač nelačni. Ne. Kajti znano je, ne, da ob kataklizmičnih dogodkih, ob raznih velikih stiskah, ne, so se zreducirala pravzaprav človekova dejavnost, predvsem na najbolj osnovno, ne, se pravi, na osnovne potrebe, predvsem na zagotavljanje hrane. In izgrajevanje te nove družbe, nove paradigme in to jaz povezujem pač z tem, da si moramo zagotoviti hrano in sicer na enega najbolj učinkovitih načinov z skupnostjo, ne? Z skupnostjo, z sinergijo kmetov in potrošnikov mesta in podeželja. Ker preprosto ne predstavljam si, ne, da bi bili učinkoviti, zdravi, kreativni, okolikor pač bomo deležni slabe hrane, hrane, ki nam ponuja pač industrija, globalizacija, korporacije in potem takem tudi bi bili seveda zmozgani, bolani, da ne naštevam dalje. Se pravi, za učinkovito, za kreativno rabimo seveda živo hrano. Ne? In živa hrana je lahko samo, to so pač izkušnje, se pravi, moje predavanje, vzma ta prestitelj tudi čisto izkušnjena, se pravi, rekel sem, da delam to nekje 10-15 let na tem področju, lahko nam hrano zagotovi pač dejansko naš lokalni kmet. Čisto ta kmet, ki je naš sosed, ta kmet, ki je na dosegu bicikle razdalje, ki je na dosegu pač odnosov, ki so prijateljski, ki so kolegijalni in ne tisti pač brez obrazni, brez odnosi, ki niso osebni, no, da tako rečem. Ok. To predavanje, ki sem ga zdaj poskušal, da bom pač zrecirati na 10 minut, sicer mi traja nekje okrog uro pa pol do dve ure, predstavljam v raznih krajih po Sloveniji, se pravi, videli ste na prejšnjem slajdu, da ga zastavljamo kot, se pravi, predavanje je pač predstavitev projekta, ki ga razvijamo v okviru gibanja Zdrava družba, se pravi, za prehransko varnost in nacionalno suverenost. Najprej vedno začnem z motiko. Se pravi, iz večjih razlogov. To je simbol, to je slovenski simbol, to je simbol te naše, bi rekel, preživetvene strategije. Ne? Morda samo uvodimo to, ne? Morda komu ni jasno, da ko so globalisti prodrli v bistvu naše kmetijstvo, je večina kmetov pač sprejela, seveda. Se pravi, pesticide, herbicide, fungicide in vse ostale cide. Zakaj? Ne? Zato, ker jim je olajšalo delo. Ampak ostali so pa posamezniki, oziroma kar 1% kmetov, ki ne vem, zaradi česa, ampak verjetno jaz bi rekel, da zaradi neke notranje drže, zaradi nekega vedenja, da to ni prav, tega niso sprejeli in to so svobodnjaki. Po oceni je to nekje okrog 10% kmetov v Sloveniji, ki niso šli ne v subvencijsko, se pravi, politiko subvencionirana, niti že v samem štartu pač niso sprejeli teh fitofarmacevskih sredstv. No, kakako on motika se pravi, je preskušam očivito starodavno ljudsko zdravilo, zoper, kot počasje, tesnobo, zluhi, jezem, bjeca, svetlo, polt, govorim je in še marsikaj drugega. Zdaj, v tem času, ki ga ta trenutek živimo,
se verjetno v teh alinejah kar najdem. Ne? Se pravi, ali ne bom o tem, da ne bom predolg. Gremo kar naprej. Se pravi, poleg vsega tega, kar bi naj, se pravi, stik z zemljo, kar tiče odnosov do kmetije, do lokalnega skupnosti. To, se pravi, to so vse priložnosti, ki so ta trenutek bolj kot ne izkoriščene. Se pravi, govorim, hočem namigniti, hočem na to, da ta situacija, ki jo živimo, pravzaprav nam ponuja eno veliko priložnost. Se pravi, pripeljala nas je do tega, da vidimo vse te nore, absurdne, ne vem izraze, kakje bi si izmislil, no, ampak čist, gremo jih pogledati enih par. Se pravi, absurdne tržne ekonomije v proizvodnih hrani. Svetovni živilski sistem je bolj nestražujoča industrija na svetu. Hkrati je tudi ne bolj potratna. Države redno uvažajo in izvažajo povsem iste izdelke. Se pravi, si sami predstavljate z pripričanjem, ne bom posebej komentiral. Se pravi, skratka, če v številkah, recimo, Združene države Amerike uvozijo isto količino, kaj tole, se pravi, govedine na leto, kot jo pravzaprav izvozijo. Se pravi, hrana potuje po svetu sem in tja. Recimo, Velika Britanija isto, podobno, no, se pravi, na področju mleka. 270 milijonov litrov uvozi 170 milijonov litrov mleka. Čist nesmisel, čist komu to služi, bomo morda v nadaljevanju, pa se sami vete. To samo to, da kot opomnik. Se pravi, provoz na te dolge razdalje, hrana potuje sem in tja po celem svetu. Popolni absurd, se pravi, recimo, primer Aljaška, ta seafood, se pravi, se temu reče, morska hrana, ne, se pravi, ti mehušci in to. Se pravi, jih procesirajo na Kitajskem, ne, in potem jih pošljajo nazaj na ameriški trg. Se pravi, pol planeta pripotuje samo zato, da jih spakirajo, da jih spučajo in te stvari, ne. Podobno, recimo, drugi primer, ali tretji, koliko je že zdaj, argentinske hruške, pakirane so na Tajske, ne, v Argentini proizvedene, nabasane v te ogromne ladje in pripeljane na Tajsko, da jih tam samo pakirajo, no, in pošljajo nazaj v Ameriko. V Ameriko. Ko govorimo o teh podnebnih spremembah, omenjali smo že danes to, sami si prečitate, o tem se ne govori kaj dost. In zakaj je pravzaprav, v čem je sploh štos, zakaj pravzaprav se hrana prevaža sem in tja po planetu, tak brez glavo, navides brez glavo. Pa zakaj ne pridelamo tam, kjer bi zrasla in bi tam nahranili ljudi? Ja, po moje ena logika mora biti, ne. Zdaj ena logika je v tem, da nekdo ima nekaj od tega, ne. Ja, globalisti, ne. Industrija, korporacije. Se pravi, poleg tega, da hrana hroži sem in tja, ne, ti globalisti, korporacije obvladujejo hkrati s tem, ne, ogromne trge. Se pravi, morda vam je znano, recimo, afriški trg, se pravi, lokalno pridelavo so povsem umrčili z izvozom iz Evrope. Ne. Zdaj uvažajo te kmete, ki so tam sicer bili, so vjeni, so sami lahko se preživeli, in zdaj uvažamo v Španijo, v te rastlinjake, da tam delajo pravzaprav kot sodobni služnji. Ne. Najprej smo jih sesuli, njihove trge, niso mogli preživeti, in zdaj smo jih uvozili gor, da nam tule delajo za stvarno. Ja, in ta industrializirano kmetijstvo, seveda, to je prodaja pesticidov, herbicidov, vsega tega, kjer so
ker so nas že, se pravi, 50-ih, 60-ih, da je dobljo. Ne? In seveda se še vse te stroji in vse te zadeve. No, v glavnem, konc konc, v takem sistemu kmet, tisti, ki živi od tega, v takem sistemu dobi v bistvu samo 10% od cene, ki jo mi plačamo. Se pravi, tak kmet, bom rekel, pa si upam reči, pa si upam trditi, da pridela zelo, zelo slabo hrano. Se pravi, tisto hrano, ki mi dobimo na taljer, naše supermarkete, in tu se mora nekaj spremeniti. Ne. Govorimo o novi paradigmi, govorimo o lokalizaciji, večkrat je bilo to že omenjeno. Seveda lahko, ne. Se pravi, kot skupnost ozaveščenih, v zavesti smo govorili danes. Jaz mislim, da se tu začne, se pravi, pri hrani se lahko takoj začne. Ne. Ker če bomo hrano zanemarili, v bistvu, če ne bomo šli v lokalizacijo, kar se tiče preskrbe hrane, potem kmalo lahko sklepamo, da tudi od umetnosti, kulture, od raziskovanj znanosti, ne, kaj dosti ne bo ustalo. Če bomo pač lačni, bomo pač zreducirali svoje dejavnosti, samo na to na golo preživeti. Ne. Pa nočem strašiti, ne, ker verjamem, da se to da narediti. Pa pogledamo pozitivne učinke lokalne samooskrbe s hrano. Se pravi, lokalni prehrambeni sistemi, najprej kaj, ne? Zemljo. Govorimo o zemlji, se pravi v prsti. Prst je tu bistveno. Ne? Živa prst pomeni kaj? Se pravi, to je neistrošena prst. To je prst zemlja, ki je polna mikroorganizmov, polna deževnikov, polna gliv, mikorize. To, kar dela ta mikrosistem, ne, pač v bistvu ta element živ, no, roden. Za minerale ni takega problema, mineralo je dosti. In seveda, kot s takim ravnanjem z zemljo, tudi lokalni prehrambeni sistemi proizvede več hrane na hektar, kot pa te industrijske. Ne. Se pravi, recimo neka utopična misel, neka utopična ideja, vse moja osebno je ta, ne, da s časoma lahko začnemo zemljo, ki smo jo iztrgali, ali pa pokrajino, ali pa, kaj bi rekel, področja, ne, ki smo jih iztrgali naravi, ki smo jih ukradli divje živečim živalim, začnemo postopoma lahko vračati nazaj. Ne. Recimo, tega ni zaslediti v nobenih teh projektih, raznih teh naših ministrstv na to, ampak večinoma se pogovarjajo pač o tem, ne, oziroma krožijo informacije o tem, da se nam zaraščajo njive, da se nam zaraščajo travniki, pa ne vem, sicer morda se kdo ne bo strinjal z mano, ampak jaz mislim, da če bi na teh površinah, v teh obdelovalnih površinah, če bi tam delali dobro in pridelovali, kolikor se da ne več, ne boljš, potem pravzaprav to površine rabimo. Pa recimo tudi sam kmet, ne, če bi v času, ki ga preživi na traktorju, ne, proizvedo več, se pravi bil na hektar, ne, potem bi rabil pač manj se truditi, ne, manj časa preživeti, na manjši površini lahko to naredi. Nisem pripričan, da se to da. Ne. Gremo naprej, bo morda se še vrnemo, se pravi, kako, ne, na vprašanje, kako to doseči. Se pravi, že prej smo rekli, kmet, ki proizvaja v tistem sistemu globalističnem, dobi 10%, je nezadovoljno. Lokalnim sistemom so kmetje zadovoljni. Ne. Gre za aktivacijo delovnih mest, ne. Se odpirajo delovna mesta, ljudje in se krepijo, v bistvu te skupnost se krepi to. Ne. Seveda tudi vprašanje etičnosti obravnave živali, pa ne bom zgubil besed s tem. No.
Skratka, lokalni prehrambni sistemi zagotavljajo trajnostno zdravo hrano in kmetje domov odnesejo maloprodajne cene 80%. So nasmejali. Ne? In tudi praksa je taka. Praksa to potrjuje. Delam, se pravi, z temi skupinskimi naročanji že, kaj bi rekel, zdaj ne, 8 let. Ne? In ogromno kmetov so se opredelili zdaj samo še na tak način trženja svojih produktov. Se pravi, nič več v te megamarkete, nič več na neke na neke take kanale, prodajne kanale, kjer jim samo zbijajo ceno. Da morda lahko tudi konkretno omenim, recimo sadjaštvo Pavliče, ekološka jabolka, hruške, so vozili, uzma se še vedno vozi, tudi v Špari, na Mercator in to, ne, pa Lidl, ampak vse manj, ne, vse manj. In na zadnje lokalizacija. Zdaj, lokalizacija lahko govorimo tudi o alternativnem ekonomskem modelu. Se vendar zagotavlja prehransko varnost in suverenost za naše skupnosti, naše kmete. Se pravi, gradi en nov model, ne, s tem se gradi. En model, ki je drugačen, se pravi, bi rekel, glede na to, koliko smo spervertirali te naše zaznave, ne, je to ena od takih, bi rekel, utopičnih, ne, utopičnih idej, misli, utopičnih praks, ki jaz mislim, da pa bomo videli v nadaljevanju, da se to prime, da to živi. Ne. Poglejmo prej še nekaj drugih podatkov. Se pravi, korporacije kmetijske in živilske industrije so uspele onemogočiti obstoj malega kmeta, lokalno naravno hrano. Zdaj, ne vem, koliko vam je to jasno, ampak v zadnjih 10 letih je pri nas popadlo 13 malih kmetij. Pravzaprav to, če bi računali na dan, po 3 kmetije na dan. Ne? To je treba povedati, se pravi, da so v slovenskem merilu je povprečna kmetija 9 hektarov velika. Ne? V evropskem merilu nekje, mislim, da okrog 80 ali 90 hektarov, če se ne motim. Pa te cifre ne gre dobro, ampak to je samo tek zaradi ilustracije. In ravno te male kmetije, pa ne 9 hektarske, te manjše, še manjše, ne? Te so tiste, ki nam bojo zagotavljali prehransko varnost. Te ta velike, ne, nam ne bojo. To sem pripričan. In ohranitev teh malih kmetij je bistvena za našo varnost. Ja, uničili smo ogromno njiv, ne. 100.000 hektarov. Izumirajo nam kulturna dediščina starih sort. Izgubljamo pravzaprav tudi ta seminarski center na Ptuju, koliko vem, ne, kakve situacije zdaj je na tem, ampak brez tega ptujskega centra, brez žlahnjenja semenskih vrst in ohranjanja teh, ne, pristanemo zgolj na enih parih kulturah. Morda pšenica, koruza, pa še kaj, ne. To bomo malo preleteli sam. Sem pustil več slajdov zraven. Omenil sem že prej preživetelne strategije. Omenil sem tudi semena. Gledajte, ne vem, koliko je znano, pa med ljudmi nekako prisotno vedenje, da na teh tleh, ne, v bistvu ni bilo prav posebi nekih užitnih stvari, ne, veliko razno divjih živali, ki so jih ljudje lahko ljubili. Se pravi, vse do takrat, dokler niso pač ti razni popotniki ali pa kolonialisti in tak naprej, v bistvu prinašali semena na naša tla. Se pravi, recimo,
kar nam je zdaj čisto samoumevno, da pač imamo na svojih faktorjih na njih, ne vem, od raznih stročnic, razhodnikov in tako naprej. Ne. Vse to je prinašeno. To ni nič od tu. Od tu, kolikor jaz vem, ne, je v bistvu samo kapusnice nekatere, zelje, mislim, da od tu. In za to omenjam, gre za preživetelne strategije. Se pravi, ljudje, ki so ta prostor, živeli v tem prostoru, so razvili neverjetne preživetelne strategije. Se pravi, neverjetno, koliko ene inventivnosti je v ljudeh, ko rabijo preživeti. Ne. Kako so postavljeni pred dejstvo, da je pač treba svojo familijo, svojo vrsto nadaljevati, svoje družine ali pa rod. Iz tistih semen, ki so jih dobili takrat, ne, pa se jih niste dobili vse naenkrat. Verjetno vam je znano tudi to, da tudi krompirja niso dobili ljudje, ta nižji sloj ljudi niso dobili. Marija Terezija ni dala vsem krompirja, kar tak, ne. Pač pa so ga gojili, so ga imeli prednost gojiti samo pač bogatejši. Ne? Ta revnejši sloj ga je pokradil. Tudi to je preživetna strategija. V glavne, kaj hočem reči to, ne, da so znali, da so se naučili odbirati semena in gojiti nove sorte iz tega. In iz tega govorimo potem o avtohtonih slovenskih sort. Večina teh sort so ljudje, se pravi, tudi celo vezano na posamezne pokraje. Ne samo, da imajo svoje sorte, svoje imena teh sort imajo. Ne. In to je ta preživetelna strategija. Zdaj rekli smo, da mali kmet je tisti, ki je ključen v tej zgodbi. Lokalne tržnice v klasični obliki so vedno doslej odigravale pomembno vlogo pri skrbi prebivalstva v najtežjih časih. To niso bili, ni bil uvoz, izvoz, kaj se te razne stvari. To je bilo to, kaj je doma zraslo pri svojemu sosedu v tvojem kraju. Na to se je treba nasloniti. Ne? To bom malo preskočil, da bom predolg. Tole bi vam rad pokazal. Se pravi, omenil sem skupnostno reševanje prehrambenega vprašanja. Vete, koliko smo mi, pravzaprav ta trenutek, v enem takem medijski blokadi, medijski vojni, pravzaprav, ne, ko preprosto informacije ne zaokrožijo, kar se tiče tega, kar se pravi, druge plati, recimo zdaj te zgodbe okrog COVID-a, ne, druge plati, ki bi jo zelo argumentirano predstavili predstavniki stroke, pa nimajo možnosti. Ne, smo na nek način tudi v medijski vojni ali pa v medijski blokadi glede stvari, ki se dogajajo na tem kmetijskem področju. Tak model, ki ga pač jaz predstavljam, ne, in ga tudi razvijamo že vrsto let pri nas, je, moram reči, da je trend po celem svetu. Vse posod, kjer globalizacija trdo pritiska, se pojavljajo skupnostno reševanje prehrambenega vprašanja. Se pravi, po angliško community supported agriculture v nekaterih okrožjih. Potem so reko rings, so tudi neko ime za podobne stvari, ampak to so modeli, ker se preprosto ljudje združujejo, ali so to, ali so to organizacije potrošniške, ali pa so to veliko, organizacije kmetijske, ne, oziroma na strani ponudnikov. Ampak po celem planetu, vse posod, na vseh kontinentih se to dogaja. Ampak jaz tega, pa čeprav mi je to zelo blizu, tega nisem še nikjer zasledil, da v katerim koli mediju pravzaprav bilo vse en članek, vse nekaj ena omemba nekje, da bi rekli, gledajte, to se pa dogaja pravzaprav kot odgovor na to, kar se nam
kar se nam plasira, v kar nas hočejo sterati. Ne? Se pravi, kaj nas, v kaj nas hočejo sterati, to mislim prej rekel meno. Ne? Hoče nas navaditi na to, da smo odvisni, od nekoga, ki se pojavlja kot skrbnik, ko se pojavlja kot upravljavc, ne? Kot nekdo, ki reče, jaz pa vem, kaj vi rabite. Ne? In pa nam ponudijo, da malo radikalizira. Ne vem, ali kdo slišal, kak rešitve nam ponujajo ob primeru, se pravi, prehrambene krize. Ne? Je kdo slišal morda za, to vedno omenjam na teh mojih kanalih, za shit burger. Lahko mi tole napišete v chat. V glavnem, shit burger, ne, shit burger. Gre za reciklažo človeškega blata. Pa če bi to šlo za, na njivo, bi še nekako rekel, ne, kaj bi bilo tak treba, se pravi, zagotavljati te, kaj se reče, cikličnost, ne, kar vzame z njive, da gre nazaj. Ampak ne, beljakovine iz človeškega blata imajo namen v bistvu znova ponuditi kot beljakovinsko hranilo, burger. Vemo za plastični riž, vemo za nadomestke, razno razne, sir, ne, pizzerije, dejansko malo kjera, ali pa malo kjera, v skrbi se li že dosti temeli na teh surogatih, ne, na teh nadomestkih. Pa ne bom našteval dosti, ja, pa hočem to reči, ne, se pravi, hoče nas navaditi bom en primer, še en primer omenil. Se pravi, primarni okusi, če grete kupovati sadje v pripeljano Španije, Italije, Grčije, ne, to, kar je hitro, se pravi, zgodno obrano in pol dozorevano in tako naprej. Ne. V bistvu se navadimo na en okus. To je referenca. Dejansko pa, ko imaš možnost, če greš po svetu, če greš vse, recimo, do jadranskih otokov, pa tam okusiš agrume. Veš pravzaprav, kako bi mogel biti sadje. Ne? Kaj so ti primarni okusi? To je referenca. Ne? In ta globalizacija pravzaprav nas poskuša uniformirati na nek način. Se pravi, spodrezati nam korenine v tem smislu, da nimamo več nekih referenčnih okvirjev, da ne vemo, kaki so bili okusi pred, rečemo temu, 50-imi, 60-imi leti. Ne? In na tak način postajamo pač pasivni potrošniki, podobni si, po mišljenju, po okušanju od, ne vem, od Kanade pa do Južne Afrike, recimo. Ne? Isti, vsi isti. Zdaj, tu zdaj govorimo o eni unikatni. Marjan, jaz se opravičujem, zelo pomembne teme. Sam časovno bomo šli že polnoči, tako da mogoče... Dobro, bom v kratkem zaključil, sve sem v bistvu ni zaključil. Ja, se pravi, zakaj se pravzaprav gre? Predstavljam model skupinskega naročenja živil, ki rešuje lokalno samooskrbo z neposredno prodajo od kmetov k znanju naročnikov. To je to. Ne. Prednosti za kupca, prednosti za ponudnika, vsi tunat zmagamo. Vsi smo zmagovalci. Ni izkoriščanja. Zdaj ta koncept, ki ga zdaj razvijamo v okviru gibanja zdrava družba, ima še eno unikatnost. Se pravi to, da skupina, ki se želi aktivirati za lokalno preskrbo svojo, in se pravi, taki skupini mi omogočimo, da brezplačno koristi portal, ki smo ga razvili zdaj v testni fazi, za skupinsko naročenje, za njihovo lokalno ponudbo. Brezplačno.
to je na kratko pravzaprav vse, kar sem želel povedati, predstaviti. Jaz mislim, da s tem ustvarimo novo vizijo življenja. Hvala lepa za poslušanje, to je to. Hvala lepa, Marjan. Uspešno naprej pri vaših prizadevanjih, da bi čim bolj zaživela v celi Sloveniji. Zdaj me zanima, če je z nami Semir Osmaragić. Semir, ste vi s nama sada? Dobro. Robi, boš ti preveril, če je mogoče kaj poslal po mailu? Ali kaj? Ja, sem preveril, nič ni poslano. Okay. Mogoče je kaj za zvezo, pa nadaljujemo z ostalim, lahko se bo kasneje priključil. Dobro, bomo preverjali. Naslednja sta na vrsti Peter Marinič in Tatjana Jug, ki sodelujeta, sta tudi partnerja iz Goriških Brd. Peter je res izjemen turistični vodnik. Tako sem malce sprobala tudi sama, ko nas je sicer tako mal še zazraven peljal po Brdih, ma mislim, da bilo enkrat fajn in bolj temeljito. Ukvarja se tudi z radiestezijo in v lokalnem okolju skrbi za trajnostni razvoj in za razvoj zelenega turizma. Peter, izvoli. Tudi Tatjano predstavi. To pa še potem. A, dobro, v redu, ja. Ma ne lahko kar zdaj, ko bo navezala. A, dobro. Ja. Tatjana se pa ukvarja z energijsko, energijska kinezioterapeutka. Ja, skupaj organizirata dogodke v Brdih prav v zvezi z osebno rastjo, z uporabo zvoka in tako naprej. O tem boste več sama povedala, ki so tudi širše zelo dobro obiskani. Izvolite. Hvala lepa in dober večer vsem skupaj. Hvala lepa za vabilo, seveda tudi Robiju in Karin. Jaz sem se odločil v štartu predstaviti eno mojo osebno izkušnjo, oziroma kako je, sem začutil neko razpotje, ki me je pripeljalo na pot, na kateri sem zdaj. Mogoče bo komu izmed poslušalcev prišla prav ta izkušnja v teh nenavadnih časih. Jaz sem že kakšnih 5 let nazaj še po hišah in stanovanjah z nihalom meril energije. Običajno sem naletel na kakšne škodljive, ki jih je bilo treba ščistiti, transformirati, kar ni nič narobe, koristno. Samo sem začutil oziroma prišel do nekega vzvoda, ko mi je rekel, da naj se raje posvetim še blagodejnim energijam. In to mi je pripeljalo do tega, da sem začel raziskovati zdravilne izvire, energijske točke, pa svetišča. In to se je odlično poklopilo s organiziranjem energijskih pohodov, ki jih s Tatjano organizirava po Brdih in po Soški dolini. Teh pohodih, seveda, ko si rekla, imam vlogo turističnega vodnika, ko predstavim zanimivosti, istočasno pa pred in po pohodu izmerim energijsko stanje vsakega posameznika. Eni pač očitno rabijo nek dokaz, kaj se zgodi človeku, ko je prvo v naravi, oziroma da je to dobra stvar. In Tatjana pa z meditacijami in energijskimi vajami dosti pripomore posamezniku, da se globlje poveže spet s samim sabo in z naravo, ki je okoli nas. Eno podobno razpotje se mi je zgodilo zdaj, ki ne dolgo nazaj, v tem obdobju. Jaz veljam za kar horečega borca za poštenost in pravice, in sem se ujel v situaciji, ko se borim s zunanjimi vplivi oziroma zunanjim okoljem.
In isto mi je nekaj reklo, da se je to dobro, je pozitivna stvar, se boriti za pozitivno oziroma pošteno. Pravi pa še tisto ta drugo stvar, ki bi lahko tudi bila dobra in pomagala. In tako sem skupaj s Tatjano sva začela bolj poglobljeno in pospešeno organizirati om chanting kroge. V bistvu om chanting je starodavna skupinska tehnika zdravljenja in sproščenja z zvokom z namenom dviga kolektivne zavesti. Zdaj, ta naš namen je v bistvu za mene zelo pomemben, ker je v podobnem stilu kot v prejšnjem primeru sva šaltala na nekaj pozitivnega in to pozitivno razširiš in na okolje in na posameznike. In vsak posameznik to nekaj dobrega prinese s sabo domov, širi tam, pa širi v službi, širi v, ne vem, v trgovini. In se mi zdi zelo pomembna ta stvar pravzaprav na lokalni ravni, da tle začnemo kot posamezniki ustvarjati nekaj dobrega in dejansko to širiti. Jaz sem imel to srečo, da sem bil poslušen za te informacije, ko sem jih dobil, usmeril se na to in verjamem, da je na vsakem posamezniku možnost, da naredi podobno. Dejansko v vsakem momentu imamo priložnost se odločiti, ali se utopimo v negativnost, ali usmerimo misli v nekaj lepega in to pole širimo. Ja. Ok, še z moje strani, no, kar je bilo do zdaj povedanega, strani vseh govorcev, do zdaj se lepo navezuje, če prenesem to na v bistvu malega človeka, tako kot vsak po sebi doma to čuti in doživlja. Skozi vsa ta naša srečanja smo imeli priložnost spoznati ljudi in njihove reakcije, kako so se odzivali v teh časih na vse te spremembe, ki so se dogajale v zunanjem svetu. Čutiti je bilo, da imajo ljudje v sebi neko močno trenje. Zunanji sistem je nekako začel propadati, ni bilo kam se opreti in znotraj vsakega posameznika je prišlo do nekega nemira. In to je bilo videti, kako so ljudje izražali, kakšne namere so postavljali. Potem so pa videli, kako ta pristop v bistvu jim jemlje ogromno energije. Energijo, ki jo dejansko rabiš čez dan, so jo zgubili na tak način, da so preveč pozornosti posvečali zunanjemu delu in se borili z njim. Zanimivo je bilo videti, kako so naredili potem ta prehod, in sicer, kako so prišli do spremembe miselne naravnanosti. Se pravi, kar naenkrat se ti, ne rečem kar naenkrat, no, ampak postopoma, ker to smo res počeli redno v vseh teh malo težjih časih, in v tej miselni naravnanosti imaš prostor, ki se ti zelo razširi, in v tem razširjenem prostoru imaš ti možnost se poglobiti v bistvu sam vase. Kar se je hitro pol pokazalo, so bile dve oviri. Prva je bila strah spustiti staro, spustiti tisto, kar smo bili do zdaj navajeni, kar nas je držalo v neki strukturi in se prepustiti neki stvari, ki je še neznana in v bistvu neotipljiva. Druga taka ovira pa je bila akcija, se pravi, ok, poiskati v sebi tisto tvoje hrepenenje, tisto, kar te drži po konci, kar si tudi prej raje z veseljem počel, pa bi si želel več tega početi, ampak ker je sistem in hiter tempo življenja te omejeval oziroma vodil neke običajne stalnice, tega koraka ni bilo narejenega. In znotraj tega druženja smo videli prizore v bistvu ljudi, ki so mogoče izgubili službo, nekateri so se odločili službe zamenjati, različne primere in kako so potem sami
naredili te korake v nekaj, kar je bilo njihovo hrepenenje in začeli od primerov, da so v majhni kuhanci začeli kuhati kosila in razvažati po domovih, kar se je počasi razširilo celo na, da so pridobili en vrtec zraven. Pa drugi primeri, ko je znotraj tega našega druženja, ki moram reči, da je bilo zelo uspešno, ker so hodili stalno novi ljudje, je nekdo dobil priložnost za delo, ne rečem za redno zaposlitev, ampak ponujena je bila, je bilo delo. Se pravi, nekdo je pridobil delo. Nekdo drugi je imel znanje iz glasbe, znotraj te druščine se je najdel nekdo, ki je si zaželel tega znanja in je prišlo do medsebojnega sodelovanja. Se pravi, če si se ti kot posameznik odločil, se pravi, da si se premaknil iz te cone udobja, cone odrnjanja in jamranja, kako je se težko, in se naredil en korak naprej in se povezal z ljudmi, ki razmišljajo v podobni smeri, je naslednji korak bil celo to, da si od tega nekaj dobil. Se pravi, ljudje so se začeli med sabo povezovati en drugemu na podlagi zaupanja. Ko ti človeka spoznaš, veš, koga imaš na drugi strani, mu ponudiš znanje, mu ponudiš podporo, karkoli. In to so bile zgodbe, ki so navdihovale in tudi tistemu, ki še ni imel dovolj korajže, verjamem, da je dalo neko spodbudo, da se premakne po tej poti naprej. Tako da vse to, kar je bilo govorjeno, se s vsem strinjamo, to so pa neki taki dokazi na taki majhni lokalni ravni, kako se ljudje borimo in v bistvu odzivamo na vse te spremembe, ki prihajajo. Tako da to, kar je naša izkušnja bila, poleg vsega, kar počnemo, smo hoteli izpostaviti ta delček, kako v teh časih je pomembno proto druženje, povezovanje in pa tudi, da ljudje odreagiramo in se premaknemo ven iz cone udobja. Ja, v bistvu mi organiziramo letno tudi tradicionalne dneve prvinskega zvoka, ko skušamo te starodavne zvoke, zdravilne zvoke približati vsakemu posamezniku. In moram reči, da smo z obiskom zelo zadovoljni. In jaz kot lokalc sem tudi najbolj navdušen nad tem, da prav domačini so začeli obiskovati take dogodke in se v bistvu povezovati s takšnimi ljudmi, ki razmišljajo pozitivno in da skušajo narediti nekaj dobrega zase. In istočasno se zelo veselim tega, da tudi občina je poslušna za takšne tematike. Ne sme nas biti strah, ne smemo imeti zadržkov nekaj predstaviti ali pa razširiti neko idejo, če je pristna in če želimo dobro, ker nobena beseda ni vržena stran. Nekje bo prišel do plodnih tal in bo nekaj se zgodilo. Podobno tudi s projektom, ki ga pravkar oživljamo, tudi skupaj z Robin in Karin, prav tako v Brdih, kjer je tudi občina podpira našo idejo sestaviti neko dodatno ponudbo v Brdih, ki je že tako polna kvalitetnih ponudb, ampak nima še nekega zdravilnega turizma oziroma wellnessa v naravi. In to je ena od stvari, ki če znaš predstaviti na pravi način občini ali pa bilo komu v neki lokalni skupnosti, da nekaj zaživi in nekaj začneš delati za lokalno skupnost in se potem hitro začneš širiti. Tudi naši dogodki imajo z cele Slovenije obiska in čezmejno, pa tudi z omčantingi se povezujemo z drugimi krogi v Sloveniji in čezmejno, tako da nastane ena velika, lepa skupnost ljudi, ki hočejo dobro in to dobro ustvarjajo in širijo. Tako da jaz vas vabim tudi si ogledati našo Facebook stran Poti Sentieri Trails, kjer objavljamo naše dogodke in ste vabljeni pristup z nami ustvarjati lepo energijo in jo potem deliti naprej. Tako da hvala lepa za priložnost in smo na vezi sigurno še za naprej. Hvala lepa, Peter in Tatjana. Bomo preverili zdaj, če imamo zvezo z
Bosno. Semir, ste z nami? Rob je opazil, da se je nekdo še priključil, sam zgleda, da Semirja ni. Bom še spremljal, tako da nadaljuj. Pol pa gremo naprej še po Sloveniji. Tako da se selimo v Logarsko dolino. Lepo pozdravljam Marka Slapnika, gozdarja, tudi s srcem predanega naravi. Dolgo je bil tudi vodja centra Rinka na Solčavskem. Je tudi pobudnik številnih zgodb in projektov in z bogatimi izkušnjami iz sodelovanja v različnih združenjih in skupinah, med temi ne izpostavi integralno zeleno Slovenijo, ker smo tudi sodelovali. Tako da, Marko, izvoli. Hvala lepa, Karin. Hvala lepa za povabilo in lep dober večer vsem skup. Zelo pozni smo, zato bom zdaj malo pospešil. Smo zdaj za akcijo enih 7 minut pa pol približno razmišljanja o tem, kaj ljudje počnemo v naravi in kakšne odgovore nam pri tem ponuja narava. Marsikaj se dogaja v naravi, marsikaj ljudje povzročamo v naravi, to že vemo. Velikokrat se nad naravo, nad lepoto narave navdušujemo, pozabljamo pa na tisto, kar puščamo za sabo. To se zelo lepo prikaže, oziroma lepo, manj lepo, ampak zelo očitno prikaže na primeru Velike planine in pa izvera Lučnice, se v Kraškem svetu podzemne jame otečejo, seveda kam drugam kot k sosedom in tam pustijo vse sorte, tudi tisto, kar se ne bi smele. No in pri tem se zastavlja vprašanje, kakšna je nosilna zmogljivost posamezne lokacije, območja in narava nam odgovarja. Samo prisluhniti ji moramo. Potem mnogokrat, zelo pogosto, zdaj v zadnjem času, objavljamo trofeje. Kje smo bili, kaj spektakularnega smo počeli v naravi, kaj se nam je dogajalo takrat. Ob tem pa pozabljamo na to, kako je preprosto biti v naravi in z njo. In v tem se pojavlja vprašanje, kako nam povezanost z naravo koristi. Izkustveno, pa zdaj tudi podprto z znanstvenimi spoznanji, vemo, da se splača iti v naravo, da se tam umirimo, da si tam okrepimo imunski sistem. Se pravi, narava nam daje odgovore, samo vprašati jo moramo, oziroma ji prisluhniti, pa ni treba vsega obesiti na družabno omrežje, pač pa sami pri sebi moramo te stvari razčistiti. Po drugi strani so nas pa polna usta besed, trajnostno, sonaravno, zeleno, a pri tem pozabljamo na tisti drugi pol trajnosti, se pravi zdržnost, zdržen razvoj. Brez zdržnosti ni trajnosti. Pri trajnostnem turizmu oziroma trajnostnem pristopu k turizmu se pojavljajo nove priložnosti za tiste manjše, pristne, mnogokrat spregledane turistične zgodbe, ponudbe, akterje. In tudi pri tem nam narava pa te majhne, drobne zgodbe pokažejo smer našega razvoja. Manj na besede, pa več v dejanja. In pri tem se lahko sprašujemo, a so trajnostno in zdržno naravnana tudi naša dejanja, misli, čutenja. Kaj čutimo ob ranah, ki jih v gozdni prostor vnašajo goloseki, kamnolomi? Na kaj pomislimo ob pozidavi prvovrstnih kmetijskih zemljišč, čemer je bilo že danes govora? Kaj smo pripravljeni narediti, da bo v prihodnje drugače? Spet odgovori, čeprav se ne sprašujemo dovolj pogosto, ampak odgovore dobivamo. In mi smo na potezi, da prisluhnemo. Tako v imenu razvoja, da nimo slavimo tehnološke, poslovne dosežke in tako naprej, čeprav jih mnogokrat zelo nekritično, tudi nekulturno umeščamo v kulturno krajino, pa kmetijsko, pa naravno krajino, s tem jo degradiramo. Narava pa ostaja oziroma postaja odlagališče nevarnih snovi, kot je na primeru krajinskega parka Šturmovci.
kaj tak razvoj pomeni za kvaliteto življenja domačinov, ki tam živijo, pa tudi drugih živih biti, vidre, bobra, močvirske sklednice, kačjega, potočnika in še koga drugega. Kaj s tem povzročamo in kaj lahko naredimo, da vse stvari spremenijo? No in veliko je, vedno več je pravzaprav ljudi, ki smo pripravljeni, ki smo godni za to, da se vzgajamo, da se izobražujemo v naravi z nekim osebnim doživljanjem, z raziskovanjem in pri tem vključujemo glavo, srce in roke. Pripravljeni smo tudi kaj narediti za celosten razvoj otrok, odraslih, tudi drugih in za odgovorno ravnanje z naravo. No in pri tem se pravzaprav zavedamo priložnosti, da si privoščimo, pa tudi, da drugim omogočimo neko rast, neko gradacijo, kot pravimo, od doživljanja k razumevanju. In ko enkrat razumem, je samo korak še do tega, da bom naravo in pa vse njene dobrobiti spoštoval. In ko nekaj spoštujem, potem sem pripravljen, zelo kmalo sem pripravljen tudi kaj narediti, zato da to ohranim. No in vredno je ohraniti naravo. Ne le zaradi naših koristi, pač pa moramo jo ohraniti zato, zaradi njene intrinzične vrednosti, zato, ker je sama po sebi tega vredna. In to je naš naslednji korak, če želimo biti blizu naravi. Narava ni tu zato, da bi jo spreminjali, ampak da ona spremeni nas. Naj zaključim s to mislijo, to parafrazirano mislijo iz Butana, iz preteklih desetletij. In naj to nekako zavibrira med nami in razmislimo, kaj lahko na našem vrtičku, v naši bližini naredimo za to, da spremenimo pogled, najprej svoj, naš pogled na naravo in pa da s potjo malih korakov tudi naredimo kaj konkretnega. Hvala lepa za pozornost. Hvala, Marko, za tale izziv, ki si nam ga postavil in za tvoj pogled. Bomo dali besedo kar naslednjemu govorcu, Gregorju Brčonu, po izobrazbi inženir gradbeništva. Izučil se je tudi na področju džotiša, vastuja, radiestezije, permakulture, je tudi praktik NLP-ja in je mnenja, da je naš prvi dom naše telo, naš drugi dom pa naša hiša oziroma stanovanje. Gregor, izvoli. Ja, in lep dobro večer še z moje strani. Hvala lepa za povabilo, no, za vse skupaj. Zelo lep koncept je tukaj nastal. Jaz bom s telem mojim prispevkom mogoče nekako obšel vse, kar smo danes že slišali. Se pravi, se vsega skupaj malo dotaknil in še moj vidik k temu dodal. Vse, kar smo se pogovarjali, smo se v bistvu pogovarjali o ravnovesju osebnega sveta. Vse, kot smo že večkrat slišali, vse je nekako povezano med seboj. Naš svet je, smo mi sami in tudi vse okoli nas. Tako da nekak, če pogledamo današnji čas, kar se dogaja, ta današnji utrip in vpliv na nas, ki se izvaja, je v bistvu narejen to, da temelji na temeljih naših osebnih temeljih, ne, ki govorimo o odnosih, o naših pogledih na določeno situacijo, na priučene stvari še iz rane mladosti, ki smo jih dubali na določenimi sidri, kateri so nam bile priučene. Ne.
Potem seveda naša prehrana, s čim se prehranjujemo, na kakšen način se prehranjujemo, kakšen odnos imamo spet do prehrane in do te celote. In seveda tudi kakšen odnos in vse skupaj imamo do narave, do našega, tako rekoč doma. Ne? Kot že večkrat tudi je bilo že omenjen, ja, da najprej ta prvi naš dom dejansko je telo. Ne? Telo je tista zgradba, v kateri bivamo, s katero se premikamo, hodimo, oblikujemo. Drugi naš dom je dom, kjer varujemo pred zunanjimi vplivi svoje telo. Ne? Se pravi, je prostor, je dom, kakršnega ustvarimo. Ne? Tako da, če pogledamo, je vse, kar je na našem planetu, na katerem bivamo, je sestavljeno iz štirih osnovnih elementov, oziroma petih, peti je še univerzalni. In vse v bistvu se prepleta med temi elementi. Ne. Ravno tako v našem telesu, kot vemo, naše telo, da je sestavljeno ravno tako iz elementov zraka, ognja, kar je prebava, zrak so pljuča, zemlja so kosti, voda je naš okusi, kri in tako naprej. In če pogledamo naš objekt, v katerem bivamo, mora tudi vse te elemente vsebovati. Ne? Se pravi, moramo imeti ogen, zato da je prostor topo, moramo imeti zrak, zato da lahko dihamo, zemljo, zato da nas varuje pred zunanjimi vplivi in seveda voda, katera nam doda nek nov življenje, ne, s katerega graditi, kot je bilo že tudi lepo povedano. In zdaj, če gledamo, no, kaj nam tu skozi naprej hod, če pogledamo, si vsak ustvar svoj mehurček, se pravi svoj mehurček udobja, ugodja, kakorkoli si rečemo temu, katerega se navadimo, na katerega rečemo, da je to to, ne? Kukor ta mehurček bi lahko tudi rekel, da je to tista naša votlina, kakor je bilo rečen. In na to se navadimo in zato rečemo, da drugih stvari ne sprejemamo v naše okolje. Ne? Seveda pa naše okolje nas pa vedno žere k temu, da se svojo notranjost, svojo osebnost nadgrajujemo, da se razvijamo ne samo na fizični ravni, ampak predvsem na mentalni ravni. Ne? Vse, kar smo, dejansko sevamo navzven in tudi vsa naša okolica je izraz nas samih, ne? Odraz nas samih. Tako da, če hočemo biti zelo individualisti, smo v vsakem primeru zelo težko, ne? Velike se velike bežimo pred, ne vem, ostalimi, velike se zapiramo vase, iščemo bolj, nas v bistvu okolica nekrat spodbuja, da stvar spremenimo pri sebi, ne? Ker vse skupaj je povezano v našem svetu, ne? Povezani smo z vsemi stvarmi, ker če pogledamo, da je naša, da izhajamo iz teh vplivov, ki delujejo na nas, je že sama ta prva stvar misel. Z mislijo začnemo, z besedo se izrazimo, se pravi, dodamo novo energijo naši misli. In ker besedo izrazimo, damo še novo energijo, ki jo dejanimo. Se pravi, ko nekako te tri stvari preidemo iz misli, besedah v dejanju, takrat se res naša prvovrstnost v dejanji, se pravi, se uresniči. Vse, kar si želimo, oziroma vse, kar se nam dogaja v svetu, vse izhaja iz naše misli. Se pravi, če bolj razmišljamo, da smo utesnjeni, da nam je slabo vse skupaj, bolj se nam bo to dogajalo, zato ker si sami z mislimi ustvarjamo to. Ne? In bolj, ko tonemo to stvar, bolj, ko grinamo v globino svoje jame temne, da je samo tema, da je to naša realnost, da drugega ne more obstajati, bolj sami sebe stiskamo v kot, si ustvarjamo tesnobo,
in s tem v bistvu tudi smo tako rekoč ostogledni, ne, in se ne pustimo, da bi probali videti širše, svetlejše in tako naprej. Naprej, če nadaljujem, je potem tudi, kako se soočamo z vso to okolico. Ne? A se soočamo, ne vem, bolj odprto, ali še vse zelo sramežljivo, ali agresivno. V bistvu je to, kakšen odnos imamo sami seboj. Ne? Ali se mi samim seboj soočamo na lep način, ali si priznamo, kakšni smo, ali se ne priznamo, kakšni smo. Ne? Tako tudi ne priznavamo, če ne priznavamo sebe, ne priznavamo svoje okolice. Takšne. Če ne priznavamo svoje okolice, da nam ni všeč naša okolica, se pravi, tudi ne priznavamo sebe, da smo takšni, kot smo. Z vsemi napakami in z vsemi dobrimi stvarmi. Ne? In, s tem gremo lahko, s takšnim razmišljanjem, recimo, čist na drug konc sveta, pa bomo rekli, evo, zdaj imamo pa drug okolje, čist nekak pri drugih sosedih, zih bo boljš, ampak ker smo sami taki, ker smo, ker se nismo soočili s svojimi osnovnimi stvarmi, se bo tudi tam začeli točno tako dogajati, kot se je prej. Ne. Tako da bi s tem samo bežali pred samim seboj spet, rešili pa nič. Ne. Tako da to, no. In kot sem že rekel, da je na naš telo, naše telo prva hiša in se pravi tudi tako je pol naš prostor druga hiša naše osebnosti, se to zelo lepo vidi. Ne? Če pridemo v nek prostor od ljudi, v nekih oseb, lahko že na podlagi objekta vidimo, kakšne osebe tam živijo. Ali so osebe bolj zaprte, ali so bolj odprte za stvari, se pravi, to zelo vidimo že glede odprtosti oken ali pa to, ne? Ali so bolj stabilni, imajo bolj masivni objekt oziroma, da deluje v prostor bolj masivno, težko, ali je prostor topu, ali je hladen, ali so linije ostre, ali so linije mehke, ali je v bistvu že sam prostor da tisto domačnost, ali je bolj tak industrijski, ne? Kar zdaj vidimo velikrat, da tole imamo objekte, hiše, ki bi rekli, ne, so stanovanjske hiše, ki živijo družine noter, pa so vse črno-bele fasade, zelo take monotone, hladne, tako rekoč, ne, zelo neosebne, ne, zelo, z tem upravljam, so zelo industrijske, ampak so sami ljudje, ki tam bivajo, oni se najdejo v tem prostoru, ne, njim je všeč tak prostor biti zaradi tega, ker oni osebnostno so sami sebe že to deleč z vsemi temi predstavami in rekoč sidri in razmišljeni prepeljali to globok, da je svet za njih zelo hladen, zelo tak oster oziroma neoseben in tako naprej. Ne. Čim pridemo v objekte, zato imamo radi takole te starejše objekte, ki imajo neko svojo zgodbo, neko svojo toplino. Ne. Veliko takole rečemo v starejših objektih tudi, da če bi te stene govorile, kaj vse bi imele zapovedati. Ne. Ker že nekak sam prostor vibrira vse tista dogajanja, ki so se noter pač dogodile. Ne. Tukaj je bilo tudi prej povedano lepo, da mi gradimo hiše, objekte, oni objekti v bistvu gradijo nas, ne, zato ker smo, dejansko smo mi tudi to. Ne. Tako da iz tega vidika, ne, naše telo je naš dom, če ga lepo negujemo, če delamo z njim spoštljiv, se pravi, se tudi odkaže že v samo prostoru, on nas varuje, on je naš temelj, če imamo močne temeljne, osebnostne temeljne, bomo tudi naredili močne temeljne za gradno, se pravi, bomo tudi gradili dolgoročno, če delamo na sebi, na dolgi vidik, na dolgi rok, se pravi, da želimo nekaj ustvar za dlje časa, da bo postal en res dober pečat dolgoročen,
se bo tudi poznali na, ne samo na osebi sami, ampak že v samem prostoru in od sebe ljudi. Take osebe so pa tudi zelo lepo obkrožene podobnimi ljudmi, ne? Tako kot pravijo, da iste ptice skapletajo. Ne? Iste, in to, kar dajemo, to smo, ampak res nas še vedno na konc koncev življenje preizkuša, ali smo res to, ali smo samo, ali samo igramo to, kar smo. Ne? Zato je tudi zelo pomembno, kaj vsebuje naša čaša, recimo. Ne? Če rečemo, da smo osebe, da je naš telo neka čaša, ki vsebuje, ne vem, ali kavo, čaj, ali karkoli. In če gremo mi s tem skozi gnečo ljudi, ker nas vsi nekaj rukajo, bomo v vsakem primeru polili kakšen del od tega. Ne? Ampak zdaj je vse od nas odvisen, kaj bomo mi polili nazaj. Ne? Ali bomo tu nekaj vročega, nekaj agresivnega, ali bomo nekaj prijetenega dali sebe. Ne? Kako se bomo odzvali na situacijo, katera nas je bezelna, da smo plajhani čez rob samega sebe. Ne? Tako da zelo je to v bistvu nadgradnja samega sebe. Ne? Gradnja objektov je gradnja osebnosti, tako rekoč. Ne? Gradnja prostora je gradnja socialna gradnja ljudi. Ne? Tako da vam dam no, na tako rekoč, položimo srce, da res poglejmo vase za začetek in za konc, da pogledamo, kaj izlivamo iz sebe, kaj dajemo, kaj širimo, tako je bilo že tudi že povedan, seveda večkrat danes, da to, kar dajemo, moramo širiti pozitivo, ampak dejansko resnično to, kar čutimo, kar smo, ker nas bo življenje kaj hitro sproba spet, ali to resno mislimo, ali to samo nekako igramo. Ne? In dokler ne bomo nadgradili osnovnih temeljov močnih, bomo tudi gradili težko kaj lepno. Ne? Ne bomo, bomo lahko sem travca v naravnem ekosistemu, ne bomo mogli biti pa mogočno drevo, ne? Ker je naše jedro šipko. In to se zdaj tudi v tem času zelo lepo kaže pri ljudeh, kaj so. Ne? Tako da to je to no, z moje strani na kratko. Pa še enkrat hvala lepa za povabilo. Hvala lepa, Gregor, da se te misli naše tako lepo prepletajo in dopolnjujejo. Zdaj predajam besedo Ljubi Jenče, da nas popelje skozi svet glasbe. Dobar večer še enkrat. Tudi jaz se zahvaljujem za povabilo. Ne vem, če ste še budni, po mojih principih, metodah bi zdaj mogli vsi vstati, pa se malo pretegniti, ker že zelo dolgo sedimo. Sicer pa bi z veseljem, rekli smo, da bi pesem, ki sem jo v uvodu zapela, vsi skupaj za zaključek zapeli, ampak predno gremo v to skupno petje, bi želela deliti, a lahko delim? Ja, lahko, lahko. Aha, hvala lepa. Bi vam želela predstaviti en pogled. Mojemu prispevku je naslov, a ga vidite? A je vidim, prosim? Se vidi, ja. Hvala lepa. Lepo se vidi, v redu je. Hvala lepa. Ja, prispevek, ki sem mu dala, v bistvu, tej metodi sem dala naslov glas je moje vesolje, voice is my universe. A ne? Če se ustavim samo pri besedi vesolje, meni univerzum tudi seveda beseda, ki pove, kjer je vse, vendar naša lepa beseda tudi pove, vesolje je, kjer vse je. Zakaj je moj glas lahko moje vesolje. Pretreslo me je srečanje s pevcem na Cekniškem jezeru, to veliko krat povem, ker je zelo živa slika moje izkušnje. Bila je pozna pomlad, žabe so regljale, zvezde so sijale, sem in tja se oglašala kakaraca in en jezerc je šel čez nasip domov. Bila sva sama, on,
preklasi, pa jaz pa nekje tam ob robu potopljena v to zvezdno nebo in to naše svetišče Cerkniškega jezera in on je pel. In ko je on začel pet, so rahlo potihnile žabe, race, zdelo se mi je, da so se zvezde nagnile k njemu, da so ga poslušale. To je bilo ljudsko petje. Mi bi rekli temu navadno petje, vendar ta vzgib, a ne, ta odziv narave me je seveda popolnoma obrnil na moji poti. Nekaj sem slišala, o čemur mi nihče ni govoril, niti me o tem niso učili, da naše izročilo ima. In na to sem šla gledati notne zapise in sem videla, da če poješ pesem, ta isto pesem, ki jo je on pel po notah, manjka celo vesolje med temi pikicami, ki določajo tone. Če gremo naprej, jaz sem se zaljubila v to izročilo in že vsa ta leta skušam ohranjati, torej, če smo rekli pri arhitektih, da ne se ne bi rušilo, kar je staro in vredno, bom jaz rekla, ne pozabimo, kar je staro in vredno, ker te to staro ima moči prejšnjih stoletij, izkušnjo preživetja naših prednikov. In seveda te moči so vtisnjene in seveda tudi še v bogove, ki so še vedno z nami, umite simbole, narodne junake, ali je to lepa vida, ki je kačo odrešila s tremi leskovimi šibami, ali je to Gašper Lambergar, ki je s pomočjo jasnovidne mame pegama premagal tam na Dunaju in si je znal sam vzgojiti zdravega konja, ki je pil sladko rebulo in jo zlato pšenico. Torej, in seveda ob enem ljudsko petje je vtisneno v spomin naroda, vendar redno doživljam do njega slabšalni odnos, še posebej v akademskih krogih, a ne, glasbenih, ne vseh, ampak to je manj, a ne, to je manj. Ko pa greš po vaseh, vidiš, da so se ljudje skupaj usedli, da so peli, ne da bi se zato šolali, da so se med seboj oglasili, pod lipo so se dogovorili, kako bo, in so imeli to petje tako za vsakdanik, kot za praznik, kot za obred. In ker bomo šli k kolednici, bi rada osvetlila ta temni del leta, ki se v slovenskem izročilu seveda z obhodniki začne, seveda že koncem oktobra, ampak prav z obhodniki novembra in traja vse do pusta. Torej na Notranjskem je ohranjeno samo na Notranjskem obredje obhoda polažičev, to je nazadnje seveda otrok, v prejšnjih dobah so bili ti odrasli. Otroci so se na Andrejevo oblekli v oblačila odraslih, si pomazali obraze, vzeli leskuke in šli ropotat po hišah. In seveda v tem temnem delu leta, jaz bom tukaj rekla, da verjamem ta starim, verjetno je to nek drug svet, kot je Platon pa ta Votlina. Kolikor sem jaz zbirala med ljudmi izročilo, so resnično videli duše prednikov, duše rajnih iz vsake domačije. Videli so te bele deve, recimo prav na Rakitni še danes sem posnela gospo pred leti, ko je pravila, da so nosili vila mleko, ker so vile pomagale pri delu, a ne, torej je ta čas pogovora z nevidnim svetom s pomočjo maske, bodi si obraza ali kasneje v času pusta ali prej tudi obhodnikov komunikacija s tem nevidnim svetom in predvsem obhod okrog hiš, ki se kasneje v krščanski dobi spoji s krščanstvom, torej staro izročilo, ki mu jaz ne rečem rada pogansko, temveč starosvetno, se združi s krščanstvom prav
pri obhodnikih, prav pri kolednikih. Kajti to obhod okrog hiš je komunikacija z duhovi prednikov, ki jim je treba dati dar. S silam rasti, ki jim se jim je treba zahvaliti. In ta dar potem pomaga, da pride blagoslov na polje, na hišo. In izposodila sem si Gasparjevo razglednico in seveda se je pred hišo voščilo. Mi bomo zapeljeno kolednico, ki sodi pravzaprav čas koledniških iger, ko so si ljudje naredili gledališče, obredno gledališče po domovih v teh v času okrog Božiča. Želela bi opozoriti na naš zaklad, čeprav to moje predavanje ni ravno predavanje, vendar človek, kot je bil dr. Karel Štrekl, bi moral biti mnogo bolj v naši zavesti, kot je, kajti za časa Avstro-Ogrske je objavil 8686 ljudskih pesmi vseh slovenskih pokrajin in se v glavnem danes Slovencem ne sanja, kakšen pesniški zaklad imamo v arhivu. Zbral je nad 1000 pravljic, kar je več, kot sta jih zbrala brata Grim. Žal je prezgodaj umrl in ta zbirka še vedno ni ugledala luči sveta. Za Narodni arhiv ljudskih pesmi danes skrbi Glasbeno-narodopisni inštitut, kjer je evidentiranih 15.000 ljudskih pesmi. Torej, ja, tole pa je zdaj moj novi simbol, ki nekako združuje in simbolizira to moje delo, kajti tudi jaz, ko sem začela te pesmi pet v naravi ali v svetih prostorih ali doma, sem čutila, da skozi mene nekaj teče, da te pesmi oživljajo prostore, da se na nje narava odziva, da se gore odzivajo. Ko sem bila po drugih kulturah, so se predniki njihovih kultur odzivali. Jaz sem v aboriginskem gozdu videla, ne vem, tisoče duš je prišlo poslušati slovenske pravljice in pesmi. In k sreči sem imela tudi izkušnjo, da sem prepoznala, da nisem jaz tista, ki premakne prostore, temveč so to naše pesmi. In z naslednjim bi želela še povedati, da je ta premik, da sem dala svojemu delu oziroma glasu, da je celo vesolje, k temu premiku dojemanja mi je pomagala udeležba na antropozofskem seminarju tonalnega zavedanja eteričnega petja v Angliji. Zelo primitivna, preprosta risbica je tale na levi strani, vendar sem jaz takrat resnično iskala, kdo bo meni razložil, kaj se dogaja, da jaz vidim ton, da jaz vidim, da narava pleše. To so bile čire čare in v slovenskem prostoru, kar sem hodila iskat znan. Če pogledate to levo risbico, vidite, kako se je pri nas učilo petje, kot da ti iz telesa ustvariš ton in glas iz sebe. Na desni strani sem si potem oddahnila, kajti tam smo se pa učili ravno obratno, da ton že obstaja in da se ti nanj samo naravnaš, se naj uglasiš in potem skozi tebe steče. Ta desna risbica ima 4 zvezdice, moralo bi jih biti 12, kajti vse to vesolje okrog nas formira našo periferijo, kot pravi Rudolf Steiner, in od zunanjega sveta k meni nenehno priteka iz vseh 12 zodiakalnih biti in nas formira silami konzonantov, a ne 12 temeljnih konzonantov in 7 planetov. In hvaležna sem Iri, ki je rekel, da je Zemlja zaradi nas. Tudi jaz sem se zaljubila, mislim, me je navdušila zgodba, ki jo prav Rudolf Steiner omenja, da ko se je Bog odločil narediti človeka, so se vsa zodiakalna bitja razveselila in vsako bitje je reklo, jaz bom dal to, jaz bom dal to. In oven je rekel, jaz bom dal glavo in konzonant v.
Ne, in tako gre vseh 12-ih, vseh 12 biti in konzonantov, da strukturira človeka, mu daj strukturo, tako kot v govoru naši soglasniki dajo strukturo, planeti pa dajo vokale, ker ne smemo biti predolgi, če razumem te... Ova, jaz se opravičujem, ampak... Ja, moramo iti, ja. Izbit se ne vidi, veš. Mislim, a res? Ja, zdaj sem videla, da je sporočilo, nekdo se je tudi javil, da jaz tudi vidim, jaz gledam, kje so zvezdice in vidim sam začetni slajd. Ja, Ljoba, poskusi na prezentaciji, to bi bilo vredno, če ti ne uspe hitro. Ostali smo na prvem. A res? A, zdaj je pa v redu, ja. Tako da vsaj tako, če gre, zdaj... A te, tudi tega niste videli prej? Ne, sam prvega smo gledali. Ja, a res? Ne, pogledajte tole lipo te mame. Ja, zdaj ja. Je videti, tako da, fajn. A, vidiš ti, no, se zdaj vse to, ja, to mi je pa žal, Natale, tole, tile polažiči, tile otroci so rekli, dobro jutro, svet Andrike, polhne kape ne loži, a ne? Če nam ne date, kar nam gre, grejo vsi lonci srtveže. Potem so ropotali z leskami in odrasli so se morali odkupiti, ne vem, z orehi, pač z dobrotami ali seveda v zadnjih letih tudi z denarjem. Ja, in tukaj seveda simbolizira duha rasti maska liški postje in potem vsi ti demoni rasti, ki so jih ljudje kot videli, so se ohranili prav kot ta tovčena maska. Ne? Letos je gospod umrl, ki jih je vzdrževal. Upam, da bo šlo to izročilo naprej. In na to sem izbrala Maksima Gasparija. To sem pa povedala, da v bistvu to obhodniki, današnji koledniki, združujo to staro in novo krščansko izročilo rojstva Božjega sina. Ja, tukaj so je Karl Štrekl s svojimi štirimi velikimi knjigami, v katerih ni veliko dosti melodije, pa kot rečeno skoraj 9000 ljudskih pesmi. In tu je podoba desno slovenskih ljudskih pesmi Glasbeno-narodopisnega inštituta. Tu je znanstveno-kritična izdaja. So vse variante po vseh krajih, kjerkoli so snemali, so vse objave, so vse pesmi objavljene. To je pa moj logotip, torej med nebom in zemljo, ko pojem, čutim, da se ta svetloba od nekje, od daleč ali blizu pretaka, ko pojem ali ko pojejo ljudje skozi nas v prostor. In vsak neko pesem na svoje presnovi, jo transformira in tudi prostor se spremeni zaradi nje. Zdi pa se mi prav čudežno, da neka pesem, ki je recimo stara 800 let, da je pravzaprav starejša od katerekoli stavbe v cerknici, a ne ena pesem. A zdaj se pa vidi tele risbice. Ja, no, torej ta leva, ja, torej leva, to so zelo amaterske, to so zahecane, ne tale whiteboard narejene, ampak je seveda ta leva prikazuje ta občutek, da moraš ti s telesa stisniti glas, da bi pel. Ne? V resnici pa, kot sem rekla, smo se učili, da ton in glas že obstaja, da se jaz nanj samo naravnam in ga spustim skozi sebe. A ne? In je to eterično telo, smo se učili skozi eter, skozi ta peti element, zaznati, kako ton na elementu zraka potuje in v njem šele potem se formira ta bodisi vokal, bodisi konzonant in seveda tudi ta muzikalni element, a ne glasbe. Na desni strani je potem seveda simbolično ta človeček z eteričnim telesom, ampak seveda tudi s celo svojo periferijo in z vseh smeri, torej z 12 smeri, pritekajo k njemu te sile in ga nas formirajo, vseh 12 konzonantov temeljnih. Naprimer, ko rečemo konzonant, zdaj smo vstopili v strelca in strelca
strelec nosi konzonant, sproža energijo, nosi energijo dveh konzonantov, pravzaprav sta si nasprotna, torej od znotraj je G, a ne, ko odpre prostor in gre ven, kajti strelec ima rešitev, a ne, on najde rešitev in odpre prostore in tudi v grlu, če si zdaj poskusite izreči G, a ne, konzonant G, kako se moje grlo ravna, a ne, predno kaj izrečeš, moraš odriniti fizično telo, da se sploh zasliši. In zunani konzonant strelca je pa K, a ne, torej je G je navznotr, K je navzven in to odstiranje teh glasov, ki so na nek način arhetipi, so za objektivne danosti, ki pa se skozi vsakega od nas seveda edinstveno formirajo v naš glas, ki je mnogo bolj naš podpis kot seveda naše ime ali tisti podpis, ki ga damo na papir, čeprav je tudi tisto seveda edinstveno, ampak po glasu se človeka pozna in se tudi lahko diagnosticira, v kakšnem stanju je zdravstvenem. Naslednji, tukaj je iz zdravilne evritmije podoba, kot jo je narisal Rudolf Steiner, torej kako je v maternici otrok, torej od ovna, bika, a ne dvojčko, kako gre vse v krogu, kako to priteka k njemu, šele potem se pa skozi organe oglasijo vokali. Zdaj gre malo hitreje česa, ne, še tole torej svoji vadbi, ko seveda se še učim, a ne, 30 let se že to učim in je nenehno odstiranje tih globin vesolja, te metodi sem dala ime glasniki, ker danes slišimo šole bolj retorike, ne slišimo pa oblikovanja glasu, a ne, kako, da moj glas zveni skozi vse prostore in ko pripovedujem pravljice, imam drugačen nastavek, a ne, je bolj iz epske ravni, ko grem v dialog, kot je recimo v gledališču, v dramatiko, grem v geste psihične in ko grem pa v liriko, ko grem v poezijo, pa od druge pritekajo glasovi, ki jih formiraš skozi sebe in to se vse pozna na drži telesa, kako, kje to izrekam, kako oblikujem. Ja, pa bi šli mogoče zdaj kar za pet. Tukaj je še ena lepa slika. Ja, no, pesem Lečuj, lečuj me je prevzela in sploh ni popularna. Peli so jo pa v Benečiji, v Kropi in v Lokovcu, odkoder izviram po stari mami. Rekli smo, da bi mogoče jaz krpela, pa vi sami doma. Kako bomo zdaj to izpeljali? Ja, na Zoomu, kot rečeno. Dvoglasje ne gre, ne? Ja, več glasje. Ja. Ja, pa če ste za to? Ti nas kar popeli, ja. Ja. Lečuj, lečuj, ljubi sosed moj, kaj tebi jaz povem. Kaj se mi je zgodilo, cuj, glih 7 ur pred dnem. Pršel je bil en žlahten fant, na sebi je imel lep sončen gvant. Je bil vesel, je lepo pel, je mene gori budil. Jaz sem se pa prestrašil bil, naleta nebeški šajn, sem hitel gor vstajati,
sem mislil, da je že dan. Da angel pa ni gmaha dal, zmera me je klical seboj, prpelo me je v mesto Betlehem, glih obet najstehancoj. Pod mestom stoji skalica, pod skalco pa stoji štalica, noter leži mlado dete, ta mat pa pred njim kleči. Okoli štalce velik sneg leži, skoš prence pa noter veter frči, to dete od mraza milo ječi, ki je stvarnik vseh reči. Da je človek tako neusmiljen bil, da Boga ni v hišo spustil, da je mogel trpeti on takšen mraz, ki je odrešil nas. Da je mogel trpeti on takšen mraz, ki je odrešil nas. Pa še za zaključek, tale vesele praznike. Tukaj je pa povezava na YouTube, če bi kdo želel to pesem prakticirati, ko jo izvajamo s Simfoničnim orkestrom Cantabile iz Logatca. Hvala lepa. Najlepša hvala, Ljuba, za tale čaroben zaključek. Prosim. Ja, vsem se zahvaljujem za prispevke, za druženje, za navdihe, za vso to širino, ko smo jo uspeli danes zaobjeti. Zdaj vas vabim k komentarjem, če ima še kdo kaj za vprašati, koga še nasloviti, tako da damo vsem še možnost. Kar izvolite, komentarji, kakšno vprašanje, da lepo zaokroži tudi z vami. Dobro. Ja, čaj, sam malo, jaz bom sam, da link še pošljem. Evo. No, pa bo zdaj pa bo. Vsi polni vtisov. Mislim, da se je lepo zaključilo s tem širjenjem zavesti na te nevidne ravni, ki so se tako lepo hranile v izročilu, kot nam je Ljuba predstavila. Ja, jaz bi se tudi zahvalil kot pobudnik in v okviru zavoda Anima Mundi strani organizacije, da nam je le uspelo z vso tehniko, razen zveza z Semirjem. Upam, da ste tudi vi zadovoljni, kako se je inspiracija in navdih skozi nas lepo prelila in zaokrožila, kot vsekakor bo to treba še prespat in vabljeni tudi za komentarje preko mailinga. Če nam bo uspelo, bo dogodek tudi
posnet in bomo delili na YouTube, lahko še pogledate in še dodatno komentirate, če imate kakšno vprašanje. Hvala za vašo pozornost. Hvala vama, oziroma vsem. Sem vas spremljala vmes med Portorožem in med Grosupljem preko telefona in sem se nadalje prišla. Nisem mogla, so me kolegice, so me vrgli ven, ja. Ampak sem še direktno na telefon, samo preklopila se in sem celo pot. In sem poslušala Iro, in to izjemno Iro, in Sašo Ostana in Marjana Kogelnika. 70 minut. V 70 minutah sem bila iz Portoroža, iz kabineta v domačem kabinetu. Ampak sem res poslušala tisto res intenzivno, tisto, sem res noter padla. In sem vesela, da obstajajo arhitekti, ki niso samo minimalisti, ampak da so dejansko sistemci po duši, po srcu, da so esteti, tako kot se šika. Ne esteti za, samo za lupine, ampak esteti za celoto. Tako da res prav. Mislim, da Robi, Karin, hvala res, da sta nas spravila na nek način skupaj, tako pisano druščino. Jaz sem klicala Semerja, oziroma sem napisala samo SMS, da bi bilo prav lepo njegovo balkansko zgodbo slišati, ki je daleč je že prišel, kako je prišel, ampak očitno se je moral nekaj zatakniti. Na zvezi. Ja, se bo javil. Tako da, res. Upam, da sta bila tudi vidva zadovoljna. Vsekakor, ja. Presenetljivo, lahko rečemo. Ja. Še lepše bo, če se bo res dal to, če se bo posnelo, oziroma če bosta lahko dala ali linke, ali pa če bosta nekje objavila. Ne? Da, ker je bilo veliko stvari povedanih, vsi se pravzaprav skozi na nek način učimo, pa morda ne toliko, kot sem rekla, s knjig, veliko bolj s srcem. Pa da sočutimo tudi terene na drugih področjih. Ja. Tako da. Hvala, Tadeja. Še kdo kakšno zaključno misel? Ja, Andreja pravi, potem pa se dobimo spet na Zoomu. Ja, enkrat vas bomo mi povabili na Tai Chi varianto na Zoom. Ja, Robi, Karin, jaz bi se tudi rad srčno zahvalil za to možnost, da smo bili skupaj. Človek vedno pomisli, ko pripoveduje, koliko bi se še dalo povedati, ampak najlepši pri tem je pa pol to, da to drugi povajo. Mm-hmm. Ker ti nisi. Ja, to je komplementarnost, dopolnjevanje celote. Tako. Smeti tako majhna ali velika skupina ljudi, če se v dobri volji skup dobi, se mi zdi, kot da je človeštvo skupaj stoplo. Res, ja. In kot da je eno. Ja. To je tisto, kar je res. Ne? To je. Ja, to sem jaz zaznal že, ko smo se skupaj dali na teh pripravah, da bo to med nami tako se lepo prelivalo, kot si sam rekel, da ti lahko potem drugi nadaljuje neko misel, ki jo nisi še sam zaključil. Hvala. No, tudi lepo se je z Rudolfom Steinler, namreč nekaj, kar sem imel željo še deliti, tista menora, ki sem jo sicer res prepesnil na to menoro, na ta svečnik židovski, ker to je en močen simbol, namreč tega nisem pol izrazil. Ja, to je tudi skica Rudolfa Steinera, torej on je bil en izjemen duhovni učitelj, ki je bil mnogi na poti, ki je pa za naš čas združil svojo ezoteriko in jo tudi predstavil na tak način, da je za naš čas razumljiva. In pomembno je to, da druga stran svečnika še ni prižgana. Ne? Torej, to je tisto, kar mora človek narediti zdaj sam, se razviti naprej. Veliko je dano, tako kot smo videli tudi, kot je Ljoba krasno povedala, veliko nam je bilo prejeto, veliko nam je bilo dano in nosimo sabo in nas podpira, ampak pomembno je pa, da
razvijemo to drugo polovico, da naredimo to preobrazbo vse do telesa fizičnega, tako kot je lepo tam na svečniku označen. Mm. Hvala še enkrat vsem in lahko noč z moje strani. Hvala. Lahko noč. Lahko noč. Lahko noč. Lahko noč.